Spoštovani, vsi prav lepo pozdravljeni na 12. Pučnikov in simpoziju v Slovenski Bistrici, ki ga skupaj organizirata Inštitut dr. Jožeta Pučnika v sodelovanju s Fundacijo Konrad Adenauer Stiftung ter mestno občino Slovenska Bistrica. Na tem mestu najprej prav lepo pozdravljam našega današnjega gostitelja, župana občine Slovenska Bistrica, dr. Ivana Žagarja. Ustanovitelja Inštituta dr. Jožeta Pučnika, Gorazda Pučnika in predsednico sveta Inštituta dr. Jožeta Pučnika, dr. Andrejo Valic Ver. Prav tako lepo pozdravljam predsednika SDS in poslanca v državnem zboru, gospoda Janeza Janšo. Vodjo slovenske delegacije Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu, dr. Milana Zvera in ostale cenjene goste. V letošnjem letu obeležujemo 30-letnico slovenske polične pomladi in padca železne zavese. V slovenskem prostoru, ki ga je leta 1988 znamenoval politično montirani proces proti četverici in vse močnejši upor proti komunističnemu režimu, so v začetku leta 1989 vzniknile prve politične zveze in gibanja. Nedavno smo tako praznovali ustanovitev Slovenske demokratične zveze in Socialdemokratske zveze Slovenije, ki sta bili predhodnici današnje Slovenske demokratske stranke. Maja 1989 so Slovenske opozicijske zveze na Kongresnem trgu v Ljubljani predstavile znamenito Majniško deklaracijo, v kateri so izrazili zahtevo, da hočejo živeti v suvereni državi slovenskega naroda, v slovenski državi, v kateri se bodo spoštovale človekove pravice in bo zagotovljena demokracija s političnim pluralizmom. V družbeni ureditvi, ki bo zagotavljala duhovno in gmotno blaginjo v skladu z naravnimi danostmi in v skladu s človeškimi zmožnostmi državljanov Slovenije. Jeseni 1989 se je slovenska demokratična opozicija povezala v Demos, ki naslednjo leto kljub mogočni režimski mašineriji zmagal na prvih kolikor toliko demokratičnih volitvah po drugi svetovni vojni in osnoval vlado, ki pod vodstvom predsednika Demosa dr. Jožeta Pučnika osamosvojila Slovenijo. Danes tako začenjamo že 12. tradicionalni Pučnikov simpozij v Slovenski Bistrici, ki iz leta v leto postaja bolj prepoznaven slovenski javnosti. Sedaj pa vabim našega današnjega gostitelja, župana Slovenske Bistrice, dr. Ivana Žagarja, k uvodni pozdravni besedi. Ja, hvala za besedo. Sam vam tudi želim lep sončen pozdrav tukaj pri nas v kulturnem središču Slovenske Bistrice na zdaj že tradicionalnem 12. Pučnikovem simpoziju, kjer se vsako leto srečujemo. Zdaj sem pripričan, da bo danes govora seveda ob tem nastanku slovenske države predvsem o aktualnem stanju duha in demokraciji trenutno in v te času v Sloveniji, pa tudi mogoče nekoliko širše. Zdaj vsej v Sloveniji po moje demokracijo razumemo na, bom rekel, nekoliko svojsten način in bi bilo res zanimivo danes slišati pogled dr. Jožeta Pučnika na aktualno dogajanje in stanje duha v tem času. No, ampak imamo tukaj kar nekaj eminentnih govorcev, ki bodo poznali torej tudi svojega zornega kota, torej to stanje v bistvu in stanje demokracije ustrezno osvetliti. Zato tudi sam želim seveda uspešno delo danes na simpoziju in vam želim tukaj prijetno bivanje pri nas, kjer ste vedno dobrodošli. Hvala lepa. S
Sedaj pa nas bo v video posnetku nagovoril in pozdravil eden najbolj zaslužnih, da smo Slovenke in Slovenci v lanskem letu v Evropskem parlamentu dobili dvorano, poimenovano po očetu slovenske države, dr. Jožetu Pučniku. Spoštovane gospe in gospodje, pozdravil nas bo Manfred Weber, vodja poslanske skupine Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu in kandidat za predsednika Evropske komisije. Dear Andrea, president of Jože Pučnik Institute, dear participants of Jože Pučnik Symposium, dear friends. On behalf of the EPP group in the European Parliament, I am delighted to greet all the participants of Jože Pučnik Symposium. To all of you, I would like to express my words of support and encouragement. For years, Pučnik Institute has been one of the most active political think tanks in Slovenia. Together with you, we are working for a stronger and better Europe. The Pučnik Institute has been doing excellent work in educating and strengthening our political culture. On this occasion, I would like to congratulate this year's generation of Jože Pučnik Political Academy. I am especially glad that the Pučnik plaque for the contribution to development of Slovenian democracy will be awarded today. Dear Andrea, dear participants, I wish you a successful symposium and all the best for the future. Če na kratko povzamem gospoda Manfreda Webra, v svojem nagovoru izraža podporo in spodbudo vsem udeležencem simpozija. Danes ne more biti z nami, ker ima obveznosti v Nemčiji. Gospod Weber je v video nagovoru pohvalil delovanje inštituta dr. Jožeta Pučnika, ki ga ocenjuje kot najbolj aktivnega v Sloveniji na področju političnega izobraževanja in mednarodnega sodelovanja ter čestita letošnjim diplomantom Pučnikove akademije. Vesel je, da lahko skupaj z nami načrtuje močnejšo in boljšo Evropo prihodnosti. Skratka, gospod Weber, najlepša hvala, veliko uspeha vam želimo na majskih evropskih volitvah. Soorganizator današnjega simpozija je tudi fundacija Konrad Adenauer Stiftung, ki se v svetovnem merilu uvršča med vodilne politično-raziskovalne inštitute oziroma možganske truste. Zagovarja in širi vrednote evropske krščanske demokracije in ideje, na katerih je nastala sodobna Evropska unija. Zato vabim, da pozdravnemo video nagovoru gospoda Holgerja Haibacha, novega vodje regionalnega predstavništva fundacije Konrad Adenauer v Zagrebu. Honorable President of the Slovenian Democratic Party, Janez Janša, Honorable Mayor of the City of Slovenska Bistrica, Dr. Ivan Šaga, representatives of the Institute, Dr. Jože Pučnik and family, distinguished guests. On behalf of the Konrad Adenauer Foundation, I would like to say that it is an honor to be invited to co-organize and co-host today's event. Unfortunately, to previous engagements I cannot attend today, but I wish the event all the best. Today marks an historic occasion. It is not only the 12th issue of this symposium. This month, we celebrate 30 years of Christian democratic and conservative movement to overturn communism, which helped to gain independence in Slovenia. You, with your party, have shaped the country through various governments. However, today we are in challenging times. We have important elections ahead, European elections, and Europe is endangered by populism and by populist movements. Therefore, it is even more important that EPP parties finish strong. I would like to emphasize that in the past we had a good cooperation between the Konrad Adenauer Foundation and the Institute, Dr. Jože Pučnik, and the party. I would like to thank you for that, and I hope that we can even deepen this cooperation in the future. Dr. Jože Pučnik has set an example. He paid a personal price for a greater good. In that spirit, I wish you all the best for the SDS at the European elections. Thank you very much. Če
Če gospoda Holgerga Haibacha na kratko povzamem, pravi, da izraža ponos, da lahko fundacija soorganizira in gosti današnji dogodek. Na govoru je poudaril, da fundacija z inštitutom ter stranko SDS dobro sodeluje in izrazi živo željo, da se to sodelovanje v prihodnosti še okrepi. Gospod Haibach spominja, da letos praznujemo 30 let, odkar so konzervativna ter krščansko-demokratična gibanja zmagala nad komunizmom. Opozarja, da smo se zopet znašli v zahtevnih časih, ko Evropsko unijo ogrožajo populisti in populistična gibanja. Gospod Haibach zato poudarja, da je ključno, da Evropska ljudska stranka doseže močen rezultat na evropskih volitvah in želi stranki SDS veliko uspeha na prihajajočih evropskih volitvah. Nagovor gospod Haibach zaključi z mislijo, da nam je dr. Jože Pučnik postavil zgled, se je plačal visoko osebno ceno za višje dobro. Sedaj pa k besedi vabim ustanovitelja inštituta dr. Jože Pučnika, njegovega sina Gorazda Pučnika, ki nas vsakim letom bolj spominja na svojega legendarnega očeta. Izvolite. Ja, pozdravljeni, ne? Vsako leto in potem me presenetite s takimi zahtevnimi izjavami. Dobro, ne? Ampak vsi moramo vedeti, da fotokopija, fotokopija, original je original. Dve zadevi bi rad povedal. Najprej bi se rad zahvalil županu, stranki, dr. Valičevi, gospodu Vebru, zato ker tisto doživetje je bilo v Bruslju bilo res neponovljivo. Pač se mi zatika, ker sem ob tem malo čustven tudi. Seveda to za družino pomeni nekaj posebnega, ampak ne samo zaradi tega. To je v Jože Pučnik je rekel, da ponavadi kulturo pozabljamo in da večino stvari, ker se zgodi in so pomembne, jih pozabimo. Take zadeve pripomorejo k temu, da se zgodovino ne da vedno kar tako enostavno čistiti in brisati. Kar pa se v politiki, v našem svetu, tudi zahodnem, redno dogaja in mi o temu kaj vemo. Glede na to, da danes sem videl nekaj mladih in posebno, ker bomo potem imeli ta pomemben trenutek, ki je akademija, bi rad povedal eno krajšo zgodbico, tako da res ne boste mislili, da sem podoben mojemu očetu, ki je bil vedno zelo koncizen. Jaz nisem tako koncizen, žal. Poglejte, meni je v moji poti, sicer nedelj, nisem politik, mislim pa, da je politika nekaj pomembnega. Določene zadeve, ki so bile v zgodovini, mi zelo dosti povedale. In sicer eno teh trenutkov je bila ena zgodba, resnična. In tako na kratko, da povem, sicer ta ni zgodbica za ta naše čase, ko moraš vse povedati v 150 znakih, ampak dobro bom vseeno poskusil. Bil je na Siciliji senator in je kradu. Fajn je kradu. Toliko je kradu, da so se vsi so se ga naveličali, pač on je bil guverner in tudi senator. So se ga naveličali in ga tožili. Dobili so zelo dobrega tožnika, ta tožilca, takega, ki je že uspel na takih političnih ali polpolitičnih zadevah in je že delno in so ga tožili. Ampak ta guverner je bil tako močno zasidran politiki, da pač se je že vedelo, kaj se to dogaja, da bo čez 6 mesecev na vladi. In ko bo šel na vlado, bo tam tako zasidran, da se ne bo dalo pač več nič opraviti. No, ga tožijo, ampak, ker je bil senator, je bilo potrebno najprej ugotoviti, kdo ga sploh lahko toži in če ga lahko kdo toži in da senatni svet ugotovi, kako naj ga tožijo. Ob tem je ta senator Verre poskusil še nekaj drugega. Dobil je nekoga, ki ga je za isto zadevo
orožju. Namreč senat je moral tudi odločiti, kdo ima pravico, da ga pretoži. No, da bom zdaj to zgodbo, ki je čisto resnično zaključil, povedal to. Ta tožilec je bil tako dober, da je uspel. To je tudi v zgodovini zapisano. Vprašanje, ki se potem pojavi, je, kdaj se je to zgodilo. Ne, recimo, ko povem to zgodbo mlajšim, mladim, pač ponavadi pridemo tudi do 500 let nazaj. Ne? Vic je, da tožilec je bil Cicero. In to je proces vere z leta 80 pred Kristusom. Namreč, še eno zadevo, oba dva, Cicero in Vera, sta umrla isto leto. Cicero, ker se ni hotel pač preveč prilagoditi oblasti in ker je bilo takrat ta navada, pač je moral praviti samomor, če ne bi prodali celo njegovo družino. Medtem ko Vere je tudi tako končal, ker pa ukradenega ni hotel dati novemu imperatorju, pač novemu, ki je tisti trenutek vladal. Kaj hočem povedati? Če so se pred 2100 leti te zadeve dogajale in so bile tako izdelane in tako perfidne in ko v bistvu niso imeli, pač problem je bil, ljudje so se učili stvari na pamet, ker si jih niso znali kam zapisati, kaj se dogaja danes. In zaradi tega so take knjige, kot je ta, in druge, ki mogoče niso poznane, zelo pomembne za to, da se zgodovino ne bo dalo kar tako izbrisati. Hvala lepa. Hvala gospodu Pučniku za njegovo zanimivo zgodbo. Za uvod v današnjo okroglo mizo pa si oglejmo video posnetek o dr. Jožetu Pučniku in kratek povzetek slovesnosti o poimenovanju dvorane v Evropskem parlamentu po dr. Pučniku. Spoštovani gosti, dragi prijatelji, prisrčno vas pozdravljam v imenu Demosa, Združene slovenske opozicije. Potrebujemo našo državno suverenost, zato moramo uveljaviti samostojno Slovenijo, neodvisno Republiko Slovenijo. Kaj bi k temu sami dodali, morda vaš življenjski moto? Mogoče je povedati samo naslednje, temeljito je potrebno vsako stvar premisliti, relativno malo govoriti o tem in odločno izvajati, to zveni nekako politično in bi rekel, da nekako tudi ustreza temu, kako jaz gledam na stvari. Izkušenj imamo dovolj, nabirali smo jih stoletja in predvsem zadnja desetletja, zdaj je konec tem, ne gremo v nobene kompromise več, mi bomo postavili svojo lastno državnost in da začnemo končno enkrat živeti kot normalen narod v normalni Evropi. Jugoslavija ni več. Gre za Slovenijo. Moramo ostati ponosni in pogumni. Osnovnih odločitev ne bomo preklicali. In ne smemo preklicati, tudi ne bomo preklicali. Nesporno je, da je koalicija Demos dosegla večino točk svojega predvolilnega programa, zlasti uspešno tiste, ki zadevajo osamosvojitev, suverenost in mednarodno priznanje Republike Slovenije, kar ustvarja pogoje tudi za uspešnejše gospodarjenje. Ja, za Božjo voljo, komu sem jaz kaj naredil? Vsi so lulali 10 let po meni. Kaj sem jaz dobival v pismih in tako naprej, ne bi raje razlagal. Vse ni važno. To je pač v politiki verjetno nekje normalno. Ampak komu sem jaz kaj naredil?
nekateri so prispevali k temu, da so meni 7-8 let življenja odzeli. So prispevali k temu, da so me mlatili v zaporu. Jaz tega ne omenjam. Ste me sprovocirali, da grem v te osebne reči. In jaz sem revanšist. Jaz sem revanšist. V konferenčni sobi dr. Jožeta Pučnika v Evropskem parlamentu. Spoštovani, začenjamo z okroglo mizo z naslovom 30 let zvestobe Slovenije, kot je tudi naslov knjige dr. Milana Zvera, ki govori o 30 letih Slovenske demokratske stranke. Spregovorili pa bomo tudi o knjigi Janeza Janše, prvorazredni sistem za lažno elito, s podnaslovom Slovenija se je osamosvojila, osvobojena še ni. Spomnimo. V 80-ih letih prejšnjega stoletja smo bili priča razkroju prejšnjega totalitarnega komunističnega režima, slovenski pomladi in postopni demokratizaciji. Kot vemo, je bila prva javna pobuda za ustanovitev politične stranke dana v času znamenite elitostrojske stavke decembra 1987. 12. maja 1988 je prišlo v polni unionski dvorani v Ljubljani do ustanovitve Slovenske kmečke zveze, ki pa se je izrekla za interesno združenje kmetov. A pravi začetek ustanavljanja političnih zvez se je začel v letu 1989. No, za začetek bi zato dal besedo zgodovinarki in predsednici inštituta dr. Jožeta Pučnika, dr. Andreji Valič Zver, da nam spregovori o tem prelomnem času. Hvala lepa za besedo. Spoštovani visoki gostje, poslanci Državnega zbora in Evropskega parlamenta, sedanji in nekdanji, spoštovani župan, dragi gospe in gospodje, draga družina Pučnik, vsi, ki ste tukaj med nami. Lep pozdrav še enkrat vsem v imenu inštituta dr. Jožeta Pučnika. In kot rečeno, začenjamo z okroglo mizo, na kateri boste predstavljeni dve pomembni publikaciji. Jaz pa sem se odločila, da na hitro pregledamo nekatere najpomembnejše dogodke iz tistega leta, ko je vsa Evropa pela tisto znano pesem nemškega rock ansambla Scorpions, Winds of Change, Vetrovi sprememb. Torej, Evropo so tega leta zajeli vetrovi sprememb, prelomno leto, ki ga lahko uvrstimo ob bok
recimo takim letom, kot je bilo leto 1918, ko se je končala prva svetovna vojna, pa leto 1945 in še bi lahko naštevala. V letošnjem letu bo po vsej Evropi, tudi po svetu, veliko dogodkov posvečenih letu 1989. No, jaz menim, da Inštitut dr. Jožeta Pučnika s temle dogodkom začenja praznovanje na Slovenskem, ali pa bolje rečeno ne praznovanje, spominjanje in pa refleksija, s kakšnimi upi, s kakšnimi načrti, tudi pogumom smo šli takrat v osamosvajanje, v demokratizacijo in kaj se je izcimilo iz tega. Zdaj bom prosila Dominika, ki ima tamle čez PowerPointe. Aha, imam jaz tukaj, super. Torej, leta 1989 je bil prav gotovo tisti dogodek, ki je najbolj zarezal nekako v našo zavest, padec berlinskega zidu. Berlinski zid, ki je nastal po drugi svetovni vojni in je ločeval vzhodno in zahodno Nemčijo, vzhodni in zahodni Berlin in v mnogočem vplival na življenja številnih ljudi, seveda v negativnem smislu. Ogromno ljudi je izgubilo življenje, ko so poskušali prebežati iz vzhodnega dela mesta v zahodni del oziroma iz vzhodnega dela države v zahodni del in te stvari še dan danes pravzaprav niso v celoti ovrednotene, opisane in tudi obsojene. To so znameniti prizori iz novembra 1989, ko so ljudje v tisti silni želji po svobodi udrli preko tega zidu in nobena vojska, nobeno orožje, nobena bodeča žica jih ni mogla več zaustaviti. Nekateri zgodovinarji prisegajo na to, da je zgodovina nek proces, neko dogajanje. Se strinjam s tem, ampak zgodovina so in smo tudi ljudje. Vsak od nas, posameznik, kroji zgodovino na tak ali drugačen način. In to so trije posamezniki, ki so prav gotovo odločilno prispevali k padcu komunizma za železno zaveso. Zdaj tukaj na začetku bom na hitro šla skozi najpomembnejše dogodke v mednarodnem smislu, ker mi se včasih malo preveč omejujemo samo na Slovenijo, ampak Slovenija je bila samo delček na zemljevidu takratnih vetrov sprememb. Torej, Ronald Reagan, Gorbačov, Mihail Gorbačov in pa Bush starejši so izjemno zaslužni za padec železne zavese, prav tako britanska premijejka Margaret Thatcher, nemški kancler Helmut Kohl in pa seveda poljski papež Janez Pavel II., ki je sam na svoji koži doživel grozote komunizma, komunističnega totalitarizma in je razumel, kakšno zlo je to. No, to so prizori iz Kitajske, iz Trga nebeškega miru, Tiananmen, na katerem so tistega leta študenti protestirali in zahtevali demokracijo, demokratizacijo. Po nekaj mesecih tega obleganja je vojska enostavno pregazila več kot 1000 kitajskih študentov. No, tukaj moram iti mečkan nazaj. Ime leta v znanem ameriškem časopisu oziroma reviji Time je postal Mihail Gorbačov. Mihail Gorbačov ni bil človek, ki bi želel seveda razbiti Sovjetsko zvezo. Želel jo je samo reformirati in to s perestrojko, z glasnostjo, z razvijanjem gospodarstva, zasebne pobude in tako naprej. Ampak vse skupaj, če bi rekla popreproščeno, se mu je izmuznilo iz rok. Še enkrat podoba berlinskega zidu in tega leta je zid padel, padel tudi v mnogih glavah ljudi. Na eni strani seveda je bila vsemogočna partijska država z mogočno vojaško mašinerijo, policijsko mašinerijo, ne smemo pozabiti tajnih političnih služb, ki so delovale s polno paro.
in na drugi strani neka obljuba človekovih pravic in temeljnih svoboščin, demokracija, skratka, ljudje so želeli svobodo, demokracijo, človekove pravice, zasebno pobudo. No, pa ni se dogajalo samo v Nemčiji, ampak se je dogajalo praktično v vsem tako imenovanem zahodnem bloku. Tole so prizori iz baltskih držav. Baltske države so se prebujale, tako imenovana pojoča revolucija v Latviji, potem protesti v Estoniji proti gradnji nekih ogromnih tovarn, kamor bi priseljevali na tisoče novih ruskih delavcev. To je ponovno prizor iz Estonije, skratka, ni se dalo več zaustaviti tega demokratičnega vala. To je prizor iz Češko-Slovaške, tedaj še skupne države, in v sredini stoji Václav Havel, ki je bil podobno kot naš doktor Pučnik ali pa recimo na Madžarskem tudi Orban, eden od iniciatorjev revolucije na Češko-Slovaškem. Pomembna oseba iz Poljske, na Poljskem je že v 80-ih letih nastal sindikat Solidarnost, ki ga je vodil Lech Walesa. Ladjedelnica v Gdansku je bila center takih preuratniških idej. In ko je general Jaruzelski leta 1981 izvedel državni udar in uvedel vojaško diktaturo in so ubili na stotine ljudi, na tisoče so jih zaprli, seveda na ta način niso mogli zaustaviti hrepenenja po svobodi in demokraciji. To je prizor iz Budimpešte. Verjetno večina vas je že obiskala ta parlament v Budimpešti, poglejte tudi tukaj, protestniki na ulicah in znameniti prizor aretacija Viktorja Orbana. Torej tudi Orban, podobno kot Janez Janša, je bil v času teh prevratov politični zapornik. To je naš prijatelj parlamenta, človek, ki je sprožil revolucijo v Romuniji. V Romuniji, ki je bila dejansko najbolj, ki je imela najbolj trd sistem, totalitarni komunizem in kjer je Čaušesku praktično do konca držal vse niti v svojih rokah in se ni želel umakniti. Tekeš je bil mladi protestantski pastor v Temišvaru in je grmel proti komunizmu in za sabo potegnil številne množice. Tako, zdaj pa na hitro še gremo skozi našo nekdanjo skupno državo, ki je bila na eni strani vsaj navzven, ne, neka cesarjeva nova oblačila. Tukaj le imamo našega nekdanjega smučarskega junaka Bojana Križaja, a ne, na drugi strani pa resnično podobo te Jugoslavije, za katero nekateri mladi seveda še danes vzdihujejo, kako je bilo to fino, pa ne samo mladi, tudi malo starejši, ampak inflacija je jasno razvidna iz tega bankovca za 10 tisoč dinarjev. Vrste za kruh, vrste za kavo, vrste še za marsikaj drugega, torej pomankanje materialnih dobrin, od čokolade, pleničk, pomaranč, kave in še bi lahko naštevali. Ljudje so trumoma, vsaj tisti, ki so imeli možnost, hodili v italijanske in celo in avstrijske trgovine, ampak to je bilo seveda veliko ponižanje. Podatki o inflaciji, seveda hudi, čeprav leta 1990 oziroma pardon, 89 je bila inflacija v Jugoslaviji kar 11.000-procentna. 11.000-procentna. Bone smo imeli za bencin, za gorivo in tukaj le štrajki po vsej državi, štrajki, ki jih seveda tako imenovana socialistična oblast ali oblast po meri človeka seveda ni dopuščala, ampak proti temu valu štrajkov se ni dalo storiti nič. Mislim, da je to prizor iz štrajka v Litostroju, tukaj med nami je gospod Kmetič, ki ga še posebej lepo pozdravljam. Strojevodje, super. Dva človeka, ki sta krojila usodo naše države od sredine 80-ih let, Milošević
Srbija, velika Srbija, on je to želel udejaniti, in pa na drugi strani Kučan, ki je pa seveda pospravil staro partijsko gardo in s svojimi načrti želel utrditi, ne pa vršiti komunistično oblast v Sloveniji. Tukaj le imamo še eno osebo, ki je v mnogo čem vplivala na razvoj dogodkov leta 1989, Jože Smole, ki je seveda pomembno prispeval k temu, da dogovarjanja med opozicijo, tako imenovano opozicijo in oblastjo niso bila uspešna. No, takrat se že začne prebujanje v civilni sferi, tukaj sem za nalašč dala Mladino, ki je bila seveda v letu 88, 87 in prej še glasilo nekih sprememb demokratičnih, potem pa se marca leta 1989 Mladina popolnoma obrne in začne odštevati dneve do osamosvojitve, začne sramotiti demokratične zveze, gibanja, skratka, vprašamo se lahko, kaj se je zgodilo z Mladino, in to se še dan danes seveda sprašujemo, čeprav odgovor je na dlani, ne. Nova revija, o tem smo govorili pred dvemi leti, pomembna politična oziroma intelektualna platforma političnih sprememb. Partija pa seveda še vedno tuli tisto edino, kar je znala vse od nasilnega prevzema oblasti po drugi svetovni vojni, oblasti ne bomo delili z nikomer. Tukaj so posnetki aretacije Janeza Janše in četverice, o tem smo lani imeli odlično okroglo mizo. Posnetki sodišča, sojenja, nastanek pomembnega torej izraza slovenske civilne družbe, to je bil odbor za človekove pravice, ki ga je vodil Igor Bavčar, in pa protesti, množični protesti v Sloveniji proti vojaškim sodiščem, pa ne samo proti vojaškim sodiščem, za človekove pravice, za demokracijo. Sodba in potem slavnostni prizori. Žal danes nimamo nobenih obeležij spominskih, ki bi spominjali na te pomembne trenutke slovenske zgodovine. Tukaj smo Slovenci res zelo kratki. Nastanek strank, nastanek zvez, gibanj, o tem je že Metod govoril, in potem še seveda poskus, da se vendarle na nek način z oblastjo, tako kot se je to dogajalo na Poljskem, dogovorijo o prevzemu oblasti oziroma o volitvah, o političnih spremembah, ampak ta poskus okrogle mize ni uspel. Tukaj še nekaj posnetkov, ki jih vsi poznate, ustanovitev Socialdemokratske zveze Slovenije, govor dr. Pučnika, ki se je takrat že zelo aktivno vključeval v politično življenje po tistem prisilnem izgnanstvu v Nemčiji, Majniška deklaracija kot politična platforma novo nastajajočih političnih zvez in gibanj je točno in jasno in precizno zahtevala samostojno državo in pa demokracijo. Na drugi strani lahko bi rekla nasprotno od Majniške deklaracije, pa temeljna listina, ki so jo dale na svetlo Socialistična zveza delovnega ljudstva, pa sindikati, pa Zveza borcev, da želimo ostati v Jugoslaviji in naj bo ta samo malo kozmetično popravljena, ampak mi želimo samo upravljanje, socializem in tako naprej. To je bila pa temeljna listina. No, nastanek Demosa jeseni 1989 na platnu vseh tistih mednarodnih sprememb, ki sem jih na začetku preletela, nastaja Demos, ta povezava demokratičnih strank oziroma gibanj, sej stranke še niso bile dovoljene, in to so posnetki iz prvih sestankov. Dr. Jože Pučnik kot gonilna sila Demosa, velikokrat v tistih prelomnih trenutkih, ko se je bilo treba odločiti, seveda je bil dr. Jože Pučnik tisti, ki je zadeve odločil in potegnil naprej.
Tako, s tem smo mi dejansko zaključili en tak hiter pregled leta 1989. Tukaj sta dva plakata, ki vabita na volitve. Prve, kot je dejal Metod, kolikor toliko demokratične volitve, a ne, o tem bi lahko razpravljala, morda so bile kolikor toliko demokratične, ampak poštene in svobodne pa prav gotovo niso bile. Ampak o tem naslednje leto na 13. Pučnikovem simpoziju. Boste prišli, a ne? Hvala. Najlepša hvala. Sedaj pa vabim mojega sogovornika, gospoda Janeza Janšo in dr. Milana Zvera, da se mi pridružita za omizjem. Izvolite. Janša, SDS je pravna naslednica tako Slovenske demokratične zveze kot Socialdemokratske zveze Slovenije. Če se ne preustavimo pri Slovenski demokratični zvezi, ki je bila ustanovljena 11. januarja 1989. Kako ste vi doživljali ustanovitev te zveze, glede na to, da ste bili leta 1988, da ste se znašli v primežu totalitarnega režima proti koncu, tega leta pa ste že sodelovali pri ustanovitvi in nastajanju novega političnega gibanja. Ja, lepo zdrav sem skupaj. Hvala za tako lepo in ugledno udeležbo. Zdaj, ko gledaš te slike na takšni projekciji, potem se veliko spominov zbudi in postavili ste neko vprašanje, na katerega lahko eno uro odgovarjam, tako da ste me malo spravili za drego. Mogoče za začetek, kjer se je to malo porazgubilo. Slovenska demokratična zveza, pa tudi Socialdemokratska zveza Slovenije, sta nastali nekje v nekem meddobju. Ne? Tudi za me osebno je bilo to neko meddobje med prvo in drugo aretacijo, med prvim in drugim zaporom. Ne? Nekaj mesece potem, ko smo ustanovili Slovensko demokratično zvezo, kjer sem postal podpredsednik, skupaj z Boštjanom M. Zupančičem, ki je pol na prvem sestanku sicer odstopil, kot običajno naredi, je čez par mesecev je sledila druga aretacija, potem tisto zborovanje, kjer je bila prebrana Majniška deklaracija. In potem je sledila, kot je Andreja prej omenila, protiofenziva z temeljno listino, s katero so skušali pogasiti ta pomladni ogenj, ki je takrat zagorel. Zdaj, zanimivo je, ne, zdaj, na vseh teh slikah, ko se govori o Majniški deklaraciji, ne, se kaže Toneta Pavčka, ki jo je prebral. Ne. Čeprav ni napisal ene same besede, pač je tako kot številni drugi kulturniki takrat prišel na zborovanje in sodeloval. Zanj sem govoril z eno skupino mladih in so vsi prepričani, da je Majniško deklaracijo napisal Tone Pavček. Se je zgodovina velikokrat krivična, ker pač tisto, kar je ohranjeno, se potem nekako usidra v zavest in pač ostane marsikaj resničnega skrito. Dejansko je Majniška deklaracija nastajala pod, v zadnji fazi, pod od okriljem Slovenske demokratične zveze, vodil je takrat dr. Dimitrij Rupel. Zdaj, karkoli si lahko kdo misli o njem, pa njegovem kasnejšem slalomu, ne, v slovenski politiki, takrat je on koordiniral to delo, to besedilo, ki je bilo prebrano na Kongresnem trgu. Ni bilo končno besedilo, ne. Nastajali so številni osnutki, jaz se znanč najdel v arhivu,
Slovenske demokratske stranke eno mapo s tistimi osnutki, ne boste verjeli, kaj so se nekateri predlagali, ne? Iz kasnejših Demosovih strank, od sedme točke Osvobodilne fronte do raznih drugih stvari, ki bi morali iti noter. In se nekako ni dalo uskladiti teksta. Zadnji sestanek je bil malo pred mojo aretacijo v kabinetu Dimitrija Rupla, na takratni FSPN. No? Imel je nek kabinet, kjer je, mislim, je bilo 6 kvadratov, samo 2 stola sta bila, ostali smo morali stati kot študentje na izpitu. Takrat je nastal ta tekst, ampak ni bil usklajen med temi podpisniki. Vsi so ga dobili. Ne, potem pa je prišlo od teh dogodkov in pač ta tekst so dali Tonetu Pavčku, ki ga je prebral, in to je Majniška deklaracija. Zdaj, nobenega glasovanja ni bilo, nobenih organov strank, ki bi se sestali in to sprejeli, morda je kdo, mogoče tudi to naredil, ampak jaz za to ne vem. Sem, ko je bilo prebrano v nekem pač posebnem trenutku, ne, je to postalo nekaj, kar je slovenski narod sprejel. Ne, o tem se je to podpisovalo, bilo je na 10 tisoče podpisov, sicer se je pol to porazgubilo, ker so različne zveze to zbirale. In ta protiofenziva, ki jo prej Andreja omenila, s to temeljno listino, kjer je pisalo, tudi če preberete tisto temeljno listino, potem si boste ustvarili sliko, tudi tisti malo mlajši, kaj je bila takratna socialistična zveza delovnega ljudstva, ne? Neko leseno železo, ne? Kot neka demokratična stranka ali zveza za vse, krati pa v bistvu zgolj neka prevara. No? In tudi tisti temeljni listini v istem stavku piše, da smo Slovenci suvereni, ampak da moramo še vedno biti znotraj Jugoslavije, ki je socialistična in samoupravna. Tako, mislim, kaj če ti suverenost, če se vnaprej odpoveš neki temeljni listini, no, in pol, ko je prišel trenutek resnice, je nek visok funkcionar socialistične zveze izjavil, da niti njihovi funkcionari nočijo podpisati te temeljne listine, ker je tako vodena, da nobenega ne prepriča. Tako da Majniška deklaracija je v bistvu preživela. Je preživela in je v veliki, veliki meri predstavljala potem nek naravni temelj programa Demosa. Zdaj, ključne točke programa Demosa, ne, izhajajo iz Majniške deklaracije. Obe ključni točki, se pravi demokratizacija Slovenije in suverenost Slovenije, to je to. In o tem je Jože Pučnik govoril tudi v Dolskem, takrat, ko se je Demos nažalost samo razpustil. Torej, Slovenska demokratična zveza je na nek način, ni bila prva politična organizacija, Slovenska kmečka zveza 12. maja prejšnjega leta, čeprav se je razglasila za stanovsko, je dejansko me zoralo prvo brazdo, tako poskusno, malo naprej, malo nazaj, ne? Ampak je vendarle se obdržala. Ampak Slovenska demokratična zveza je šla potem na polno z programom, ki je bil pač program klasične stranke. Je pa vmes bila, marsikdo se lahko vpraša, zakaj je toliko časa minilo, ne, od 12. maja 1988 do potem začetka januarja ali pa februarja naslednjega leta. Tej mes je bil, so bile te naše aretacije, proces proti četverici. Nastal je odbor za varstvo človekovih pravic in nekaj mesecev je Slovenija, sej, rekel, mnogi ste bili takrat del te Slovenije, pričakovala, da bo iz odbora za varstvo človekovih pravic nastal nek demokratični forum, tako kot je nastal na Madžarskem, ki bo neko jedro ali pa neko okrilje za nastanek ali pa za razvoj nek laboratorij za nastanek novih strank. Ker marsikdo takrat
Ne, si je želel demokracije, zdaj kaj so krščanski demokrati, kaj so liberalni demokrati, kaj so socialisti, to ni bilo skoraj nikomu jasno, ne? Ker pač teh izkušenj ni bilo. Ne? Samo velikanska večina pa je želela možnosti izbire, svobodne volitve, konec enopartijske diktature. In ko je nastal ta odbor, se je zdelo, da pač treba narediti samo še en korak in bomo prišli do tega. In dejansko, če bi se takrat ta korak naredil, jeseni leta 1988, potem bi šla Slovenija v korak z padcem Berlinskega zidu, v korak z spremembami v sosednjih državah, v Srednji Evropi, na Češkem, Češko-Slovaškem, takrat na Madžarskem. Tako pa so nastajale neke zamude tudi zaradi tega, ker pač odbor za varstvo človekovih pravic tega upanja ni izpolnil. Zdaj kasneje, ko smo brali tisto, kar se je še našlo v arhivih, je bilo jasno, zakaj. Ne? Sedem let pozneje v knjigi, ki ima enak naslov, je objavljen dokument, kjer je pač zapisnik enega sestanka vrha Slovenske partije in represije v Tacnu, kjer takratni predsednik partije in UDBE Milan Kučan pravi, mogoče vi vsi ne veste, ampak ne, tale odbor za varstvo človekovih pravic bi lahko bil precej bolj radikalen, ampak noter imamo skupino svojih, ki to nekako obladuje in drži nazaj. In seveda, čim so se začele razprave na kolegiju odbora, ali iti v organizacijo politične alternative ali ne, so blokirali, no, pač ta skupina, ki jo Kučan imenuje, je to blokirala. Glavno so potem ti ljudje vsi končali v liberalni demokraciji, ker so več ali manj nadaljevali za enako taktiko. Roko na srce pa tudi pač neformalni vodja odbora Igor Bavčar ni bil pripravljen nekako tvega tega koraka, češ ohraniti moramo enotnost in tako naprej. Ohranijo to enotnost tudi potem, ko ni bilo že nič več v odboru, ne? Ko so se začeli nastajati zveze in tako naprej. In neka priložnost, ki bi verjetno pripeljala do tega, da bi na prvih volitvah, do katerih bi prišlo prej, imeli dvotretinsko večino, lahko sprejeli novo ustavo, dokončali tranzicijo, je bila na ta način zapravljena. Ne? Nastanek novih zvez je na nek način popravljal neizkoriščeno priložnost odbora za varstvo človekovih pravic. Ne? Ker ta pot je bila potem drugačna. Ne? Iz tiste silne energije, iz 100.000 članov odbora za varstvo človekovih pravic so potem nastale posamične zveze, kjer so se začele razlike, pa rivalstvo, pa medsebojno tekmovanje, kdo bo kje, kdo bo kandidiral za predsedstvo republike, to, kar je pač klasična folklora v večstrankarski demokraciji. In seveda takrat na oblasti je to še malo podpihvala, izkoriščala in je bilo kar pestro. No. Čeprav danes pravzaprav nihče več o tem ne govori. Zdaj, edina stvar, za katero ni bilo benega prerivanja pa nobene konkurence, je bilo vodenje Demosa. Ne? To pa takratni predsedniki teh zvez nekako so mislili, da to je pa malo prehudo tveganje. Ne? In je bil potem pravično dr. Jože Pučnik edini iz tega ranga, ki ne, je rekel, bomo pač to naredili. Ne? Tukaj ni bilo nobene konkurence. Pol, ko so bile že volitve, ko je šlo za to, kdo bo kam kandidiral, potem pač je bilo pestro in ko danes marsikdo sprašuje, zakaj Demos tega ni naredil, zakaj tega ni naredil, jaz rečem, veseli bodite, da je vsaj to naredil, ker ni šlo gladko, je šlo za las, je šlo za en glas, za dva glasova v 240 članski skupščini. Ne. Ne, nekateri ste tukaj, ki ste bili takrat.
delegati, rekel, veliko sreče in Božja milost je bilo prisotne, da, da je vsaj to nastalo. No. Tako da, mogoče malo daljši odgovor na široko vprašanje. Najlepša hvala. Gospod Zver, ste avtor več knjig o Slovenski demokratski stranki. Leta 1996 ste izdali knjigo 100 let socialdemokracije, leta 2009 knjigo 20 pomladi SDS, na to tudi v angleškem jeziku. Pred nekaj dnevi pa je šla vaša knjiga z naslovom 30 let zvestobe Slovenije. Kako vi vidite začetek SDS? Vemo, da je od prve pobude Franceta Tomšiča po ustanovitvi Socialdemokratske zveze pa do resne ustanovitve minilo kar 14 mesecev. Ja, hvala za vprašanje. Jaz sem res nekak kronist naše stranke, pridno zapisujem njeno zgodovino in moram reči, da ta knjiga temelji na tisti izpred 10 let, je seveda dodane zadnje desetletje, unaprejšnja temeljina Uni, ki ste jo omenili iz leta 96 in tako naprej. Ampak vendarle sem poskušal noter zapisati ne samo telefonski imenik članov vseh raznih gremijev, predsedstev, županov, poslancev in tako naprej, veliko je tudi datumov, ampak tudi sem poskušal dati neko zgodbo, ki je ta živi organizem preživel v zadnjih 3 desetletjih. Ne? Vedno pa se, ko pišeš to, soočaš z eno hudo stvarjo in to je selekcija, ne? Ker ne moreš vsega pa zapisati, veliko je tega. Ne? Zlasti tisto prvo obdobje sem delal res tako, da sem šel v arhive, bral zapisnike, zelo dobro sem naštudiral tudi SDZ, pa tudi njen razpad, tako da se v knjigi to kar zanimivo bere. Zdaj pa na vaše vprašanje, zakaj je 14 mesecev bilo potrebni, da je nastala zveza. Torej, decembra leta 87 je na tisti znameniti stavki Tomšič ustanovil inicijativni odbor za ustanovitev socialdemokratske stranke oziroma zveze. In potem je seveda poskušal to idejo relativno hitro realizirati, šel je tudi k nekaterim znanim slovenskim literatom, ali bi oni to prevzeli in tako naprej in seveda nobeden ni upal prevzeti te zveze, zato ker je bilo nevarno prevzeti to zvezo. Ne? Partija si je lastila monopol nad delovskim razredom in bog ne daj, da bi poskušal kdo stopiti v ta bazen. Ne? In zaradi tega so Tomšiču grozili, govoril je, da so ga poskušali tudi ubiti na cesti. Skratka, ni mi bilo lahko, ne? Torej ne pri zbiranju somišljenikov, sodelovcev, niti ne pri organizaciji tega srečanja. Želel je v Cankarjevem domu in kadarkoli je dal kakšen predlog takratnemu direktorju, Cankarjevega doma je bil leta zaseden. Ne? Tako da zato je trajalo tako dolgo, v glavnem pa so bili seveda politični razlogi. Ne? Veliko je k temu pripomogu, da se je zveza ustanovila tudi Slavko Kmetič, torej imela je dva močna korena in Eisenponer, kot bi rekel Slavko, in seveda litostrojski delavci, pa tudi drugi delavci. Ne? To je bil po mojem ključen razlog, da se je zgodba tako dolgo vlekla. Konec novembra 1989 je prišlo do podpisa do ustanovitve slovenske demokratične opozicije Demos. Sestavni del Demosa sta bile tudi Slovenska demokratična zveza in Socialdemokratska zveza Slovenije pod vodstvom Pučnika. Nedvomno je bilo to povezovanje izvorno demokratičnih strank ključno za zmago Demosa, ne? Na prvih demokratičnih volitvah in potem tudi za osnovanje vlade in uspešno izpeljavo vlade. Gospod Janša. Ja, zdaj, ta povezava, ne, kot se delno že nakazali v vprašanju, je na nek način popravila del te izgubljene priložnosti, ki se je izgubila s tem, ko odbor za varstvo človekovih pravic ni prevzel tega dežnika. Ne? In imate prav, če te povezave, če te koalicije ne bi bilo,
zagotovo ne bi bilo zmage, ne, teh novih demokratičnih strank na teh prvih volitvah, kajti v zbor občin se je volilo po večinskem sistemu, ne, po okrožnem večinskem sistemu, in tukaj je pač te volitve v ta zbor so bile odločilne, ne, ker je pač Demos nastopil skupaj, dobili smo več kot dvotretjinsko večino v tem zboru in to je omogočilo večino potem v tisti tridomni skupščini, ne, kajti v tako imenovanem zboru združenega dela se ni volilo na podlagi splošne volilne pravice, to sploh niso bile volitve, ne, volilo se je samo po podjetjih, ker pa nove stranke niso smele imeti svojih organizacij, tam je bil samo režimski sindikat, partija seveda, ne, in so v glavnem, večino nismo niti vedeli, kako te volitve tam potekajo, ker kot rečeno, ni bilo splošne volilne pravice, ni bilo nadzora. Tiste volitve niso ustrezale nobenemu od petih kriterijev, ki jih danes postavlja organizacija za varnost in sodelovanje v Evropi, če gre nadzorovati volitve v Kazahstan. Ne? Nobenega. Ne? Zbor združenega dela smo volili samo Slovenci. Recimo Hrvaška, ko je šla na prve volitve, je ta zbor ukinila, ker je bil ne bodi ga treba. No, v Sloveniji so bili, je bila partija pač tako močna medijsko, da to ljudje skoraj niso opazili. Ne. Tudi v Demosu, ko smo nekateri to izpostavili kot problem, ne. Že na začetku so pač mnogi mislili, ah, sej itak, ne, važno, da imamo volitve, ne, sej ne bomo zmagali. Mogoče je to prvi korak, pa če bomo zmagali, se ne znamo vladati. Veliko tega je bilo, te bojazni pred neko odgovornostjo, ker pač velikanska večina ljudi in kandidatov za prvo skupščino ni imelo nobenih političnih izkušenj. To je šlo za, šlo za dejansko za preskok iz, praktično iz nič v neko, resno politiko, polno tveganja in za tem zborom združenega dela so za Slovence prinesli na okrog, ne. Ker prvič ta zbor je potem blokiral odločitve, ker poslovnik je bil tak, ne, zakon ali pa neko odločitev je lahko skupščina sprejela samo, če je vsak zbor, ne, na treh ločenih zasedanjih sprejel isto besedilo z istimi vejicami in pikami. Ne. Zdaj, če se je ena vejica razlikovala, zakon ni bil sprejet, je bilo potrebno usklajevanje in potem še enkrat glasovanje po zborih. Ne. In šele, če to ni uspelo, po dolgi proceduri, je lahko predsednik skupščine sklical skupno sejo, kjer je odločilo vseh 240 delegatov. In tako imenovani prenovitelji, ne, ki so kasneje predlagali, da se dan samostojnosti preimenuje v dan samostojnosti in enotnosti, ne, so takrat naredili vse, da nobene od teh ključnih odločitev nismo sprejeli v prvi fazi, da je bilo, da je zbor združenega dela zavrnil vse te ključne akte, še posebej obrambne, je bilo potrebno usklajevanje in potem po dolgih tednih glasovanje, kjer pa je šlo potem za srečo. Ne? Za srečo. Mi smo sprejeli nekatere ključne akte z enim glasom, dvema glasom v večini. Zdaj, če bi trije Demosovi poslanci zboleli ali pa bi pred dvema vlak zamujev, ne, Slavko, ne, potem, ne, vprašanje, ne, če bi se takrat osamosvojili. Tako da, ja, ne, če pa Demosa ne bilo, ne, treba je še vsej poudariti vlogo Demosovega poslanskega kluba, ne, to je bilo politično jedro slovenske osamosvojitve, tudi odločitev za plebiscit je bila sprejeta na v Polčah na seji Demosovega poslanskega kluba. Ne, tam je iz tega, ne, bolj kot iz same vlade, ker je bilo veliko različnih mnenj,
in veliko ljudi, ki niso blizu osamosvojitev, pa so potem dezertirali, ne, kaj šlo za res. Demosov poslanski klub je bil tisti, ki je politično potiskal naprej osamosvojitev in se trudil za to, da smo pač skozi zadnja vrata ujeli to priložnost. Ne. In dr. Jože Pučnik kot predsednik Demosa je bil seveda tisti, ki je, čeprav ni imel formalne moči, ne, ni bil niti poslanec, ne, ker je pač kandidiral za predsednika predsedstva in tam ni bil izvoljen, čeprav če mene vprašate, nikoli ne mu vedeli, ko glasov so takrat pogoljufali, ker recimo en od problemov tistih prvih volitev, največ strankarskih, je bil to, da so bile volilne komisije in odbori večinoma takšne kot 4 leta prej, ne, ko je bil še eno strankarski sistem. In tudi nadzor je bil sicer dovoljen, to je Demos dosegel, samo pač naši nadzorniki na teh voliščih so bili neizkušeni, prvič so bili tam, niso točno vedeli, kaj lahko delajo, dočin so bili pač člani teh komisij stari mački, ki so prej verjetno golfali že na volitvah, ne, če ni bilo 20%, so jih pa naredili, ne. Ali pa če je referendum malo zmanjkal, za samo prispevek so pa malo dodali, ne. Recimo v Ljubljani je pač taka zgodba bila kasneje razgaljena. No in ko so v nekaterih krajih naši nadzorniki tam potem tisto nadzorovali, je prišla ura 7, ko je bilo konc volitev, ne, in takrat so jim rekli, veste kaj, zdaj pa volitev konc, ne, vi ste tukaj zato, da nadzorujete volitve, zdaj bomo šteli, pejte lepo domov. Ne, in so šli domov, ne, nekte, in potem se je štelo, ne, brez nadzora. Nekateri so sicer pritožili, nekateri so ustrajali in tam so ponekod ostali. Ne, v velikih primerih pa ne. Jaz se spomnim takšnega kupa pritožb, ne, ki smo jih pol dobili v volilnem štabu Demosa. Sam ta republiška volilna komisija tisto pač z levo roko pol zavrnila in pač bilo je, rezultati so bili razglašeni. Ne. Demos je vesel, da smo vsaj v skupščini dobili večino predsedstva. Ne. Tako da, ne, tudi kasneje je pač bilo veliko naivnosti in dr. Jože Pučnik kot predsednik Demosa je bil tisti, ki je bil tukaj, rekel, tistih postopkih daleč najmanj naiven. Ne, pa tudi njegov brat Ivan Pučnik, ki je bil takrat poslanec Slovenske ljudske stranke, ta tandem je veliko pripomogel k temu, da se je vendarle hodilo po poti teh dveh ključnih točk koalicije Demos. Ne. In držalo skupaj, dokler pač tiste silnice, ki so potem vlekle na razen, niso bile premočne, ampak hvala Bogu, osamosvojitev je bila takrat že za nami. Hvala. Gospod Zver, glede na to, da ste avtor knjige 30 let zvestobe Sloveniji, a lahko na kratko predstavite ključne mejnike v razvoju stranke, vzpone, padce in postopno pot proti vrhu? Je lahko na kratko, bom poskušal. Meni se zdi pomembno, da je Jože Pučnik vnesel program takratne socialdemokratske zveze kar na raven Demosa. Ne. Praktično imel Demos isti program kot njegova stranka, ki jo takrat že vodil. Imel je vso logistično in organizacijsko podporo, ki je izhajala iz njegove stranke, torej Demos. Ne. Skratka, Demos je bil precej naše obarvan. Ampak to, kar je bilo hudo takrat ali pa slabo je, da so med sabo slabo komunicirali. Ne? Zlasti, ko se je zmagalo na volitvah, ne? Vlada zelo malo neposredno komunicirala, se posvetovala znotraj Demosa. Poslanski klub je bil močan, bil neka entiteta za sebe, ampak slabi odnosi oziroma odnosi med članicami Demosa, zlasti pa med predsednikom vlade in pa predsednikom Demosa so se slabšali. Ne? In to je direktno vodilo potem tudi v razpad Demosa. Jože Pučnik enostavno več ni mogel skupaj držati tako vedno bolj različnih interesov. To se mi zdi pomembno, to obdobje pa potem seveda obdobje Depale vasi,
Pučnik je potem prepustil vodenje stranke Janezu Janši. Takrat smo naredili v Ljubljani v Litostroju, ne, na, tam, kjer se je stranka tudi inicijativni odbor ustanovil, kongres in zavejo novi veter in stranka se izjemno hitro začela naraščati. Ne. Tako da smo že naslednje leto imeli toliko novih članov, da jih nismo več mogli niti vključevati. Smo ustanovili potem razne forume, interesne organizacije in tako naprej, tako da se je članstva, da se je ta energija lahko nekako izražala pri delu stranke. Ne. Konec v začetku leta 95 smo že po eni javno mnenjski anketi zmagali, ne? Tako hitra rast je bila takrat stranke. Morda bi še poudaril, da se tudi drugi pol pripravlja na to, ustanovitev LDS, združitven kongres na Bledu, je bil napoved, da se bodo tudi oni konsolidirali, tako kot je proces na desno sredini potekal. In takrat je že bilo jasno, da se bomo morali posloviti iz obrambnega ministrstva, ne, da bo rekonstrukcija vlade. No, potem so naslednje leta, lahko rečem, leta take rasti, znano je, kaj se je dogajalo leta 96 na tistih volitvah. Morda je pa ena od nižjih točk v razvoju stranke tudi leto 2000, ko smo z Bojukovo vlado prevzeli za nekaj mesecev oblast, brez proračuna, bi temu rekli, ne, ker so praktično vse pokurili do konca. In veliko se ni dalo narediti takrat v tistih mesecih in tudi zato je bil rezultat na volitvi takšen, kot je bil. No, potem pa pride prvi spon, prva zgodba o uspehu, 2004, zmaga na volitvah in ta mandat je bil res veličasten do 2008. Veliko se je zgodilo tudi na notranji ravni, precej reform je bilo sprejetih, realno so v štirih letih zrasle pokojnine za četrtino, plače za četrtino, to so velike zgodbe. V enem mandatu pa takšen napredek, povečala se je tudi rodnost, ne. Leta 2004 je bilo 17 tisoč novorojencev, 2008 jih je bilo skoraj 24 tisoč novorojencev, zato ker smo tudi imeli ustrezno družinsko politiko. Na evropski in svetovni ravni je bilo prav tako uspešno, vodili smo OVSE, predsednik je bil takrat še po starem sistemu predsednik Evropske unije, in seveda predstavlja Evropsko unijo tudi z drugimi regijami v svetu. Skratka, takrat je bila res neka zlata doba, ne za Slovenijo, tudi v mednarodnem merilu je bila zelo priznana, cenjena, rešpektirana. Kaj se je zgodilo kasneje z njenim ogledom, veste dobro sami. Ne? Mednarodna politika se je kasneje popolnoma obrnila iz zahodnih integracij, ne? Na vzhod. Ne? Torej proti Moskvi, Teheranu in pa Beogradu, ne, kar je slabo in tudi proti temu, kar je slovensko ljudstvo izrazilo, ne, na plebiscitu za Slovenijo pa v referendumih o euroatlantskih povezavah, dva sta bila, ne, in politika seveda tega ni upoštevala. No, potem se je zgodila 2008 Patria, še prej sem pozabil na Depalo vas, ne bi lahko nekoliko več povedal, to so bili takrat na nek način grozni časi. Ne? Obrambno ministrstvo je figuriralo v glavah ljudi, kot da je to še edini ostanek demosa, demokratične oblasti in podobno, pa še to je vzelo. Pa še to so nam vzeli, zato je bilo takrat v Ljubljani toliko ljudi na ulicah. Ne? Prišli so tudi taki, ki niso imeli nič s politiko ali pa z našo stranko, ampak so protestirali, ki so čutili, da je šlo za takrat za krivičen prevzem oblasti. No, še huje je bilo z zgodbo o Patrii, ne, ki je prišla iz Finske v slovenski režiji, to tudi noter podrobno opisujem. To zgodbo se vleče praktično vseh 10 let. Pri vsakih volitvah je bil narejen en korak naprej v procesu te Patrie. Tako so tempirali volitve oziroma sodni proces, da vedno so padali in so poskušali seveda na ta način toč po SDS.
Se spomnite leta 2011, ko so bile prve predčasne volitve, takrat je po javnomnenjskih anketah SDS imela čez 50% podpore, ker je Pahorjeva vlada bila tako neučinkovita, ne? In takrat je nastal tudi tisti znameniti program 50+. To je bil nek poseben občutek, ki ga ni bilo ne poslej, ne prej, ne? Da bi lahko sami prevzeli oblast oziroma sami vodili vlado. Ne? Ampak kasneje so šle stvari navzdol, totalen popad, tudi podpoglavje je, ne? Totalna ofenziva proti SDS. Najbolj tak težko leto, ki smo ga preživeli, je bilo 2014, dobro veste, tudi to noter dobro opisujem. Takrat so bile res težke preizkušnje za SDS in marsikdo je mislil, da so nas takrat spravili na kolena. Ne? Ampak ne, ne, knjiga se optimistično zaključuje, ne, zmago na lokalnih volitvah, zmago na državnozborskih volitvah in to prepričljivo zmago na državnozborskih volitvah in ko smo razlagali v Bruslu ali pa kje druge, kaj se je zgodilo, da nismo uspeli oblikovati vlade, ne, s tako prepričljivo zmago na volitvah, praktično noben ni mogel verjeti, da se to lahko dogaja. Ne. Ampak jaz mislim, da smo zdaj ponovno v enem sponu, ste vprašali o sponih in pacih, ne? Tako da bo zgodba šla naprej na evropskih volitvah, pa tudi, jaz pričakujem relativno hitro, tudi državno-zborske volitve. Hvala. Gospod Janša, vi ste bili vsa leta v središču vsega tega turbulentnega političnega dogajanja. Torej, ravno teh dneh se spominjamo 25-letnice Depa ali vasi, bi ob tem še kaj morda izpostavili. Ja, veliko bi se dalo, ne, sem, mislim, da gremo že preko časa. Zdaj, to, kar je pomembno, je predvsem dejstvo, da je to ena od tako imenovanih afer, kjer so vse ozadje razkrita. Ne. Zdaj, običajno pri teh tako imenovanih aferah, ne, velik stvari ostane skritih, nerazčiščenih, sodnega epiloga itak običajno ni, ne, ker se tisti, ki morajo odgovarjati, poskrijajo ali pa so prvorazredni in zavarovani. Zdaj, pri Depali vasi je pa nekaj let nazaj, slučajno, bil odkrit nek dokument nekega bivšega agenta Kosa, ki je bil zaslišan na hrvaškem sodišču pred hrvaškimi organi in tistem zaslišanju na veliko razlaga tudi to ozadje Depale vasi, to, kako so ga najeli za to, za tisti obračun, da je naredil načrt in tako naprej. To je Radenko Radojčič. To celo pričanje najdete na spletni strani, je tudi v tisti del, ki se nanaša na Slovenijo, je tudi objavljen v drugi izdaji Okopov. Tisto preberete in ima vse jasno. Tam so vse imena, datumi in tako naprej. Zanimivo je, da nihče tega ni skušal demantirati. Ne? Potem je bilo to objavljeno, nihče od teh akterjev, od Milana Kučana navzdolj, ni pisno niti besede v zvezi s tem. Ne? Niso skušali niti diskreditirati, niti napast, enostavno so to zignorirali, ker je pač dokument tako močan. No. Ja, kogar zanima, ne, kaj se je v ozadju dogajalo, ne, kako so to izpeljali, naj si pač to prebere. No. In to nisem napisal jaz, to ni napisal Milan, to ni napisal nihče od Slovencev, to je napisal pač nekdo, ki ni imel nobenega razloga, da bi karkoli potvarjal, ker njega niso krivili na Hrvaškem zaradi teh stvari, ampak zaradi drugih. Ne. Gospod Zver, v čem je skrivnost uspeha SDS? Ne? Torej, da je kljub številnim udbomafijskim poskusom, da se jo uniči, stala in obstala, ter celo zmagala na lanskoletnih državno-zborskih volitvah, a ne? Ker na drugi strani vidimo primer novih obrazov, recimo stranko SMC, aktualen primer, še nedavno je imela največ poslancev v državnem zboru, sedaj pa se topi kot sneg spomladi in včeraj smo videli to njihovo listo, torej
nihče praktično od znanih obrazov ni več hotel iti na njihovo listo. Ja, še prej je bila Pozitivna Slovenija, pa Zares, pa, pa, ja, pa LDS tudi, pa, ampak LDS je imela vse neko strukturo, ne, je bila neko koliko toliko trajna organizacija. To, kar je danes Šarec, oziroma tudi Šarcu se bo zgodilo isto kot se Cerarijo, ne, oziroma njegovi stranki. To so stranke, ki, ki niso politične stranke, normalno, ne, po vseh kriterijih mora imeti stranka ljudi, organizacijo, program, predvsem take kadre, ki so sposobni voditi državo, ne, moraš imeti teren pokrit z ljudmi in neka predanost mora biti v stranki, torej neka zaveza vrednotam in ciljem, načelom in pa seveda dober program in praktično mora biti tudi dobro vodena in upravljena. Ne? Zdaj, če ti, kakšen ta element pade, potem stranka ne more dolgotrajno delovati v redu. Ne? Pri nas pa se res pojavijo kot kometi na nebu, ne? Potem imajo hud, močan medijsko podporo vseh dominantnih medijev, jih delajo. In en del volilnega telesa pač nabliskajo in jih leti volijo na volitvah. Ne? Potem tudi na škodo recimo SND, ne, SD-ja, samo da pridejo kaki novi obrazi, nove stranke, neomadeževane in kmalo ljudje spoznajo, da tudi niso sposobne. Ne? Pridejo novi obrazi, ampak niso vešči, nimajo kompetenc za vodenje države in, in je res problem. Včasih so rekli, Slovenija je sposobna, cela Slovenija je sposobna spraviti skupaj eno pa pol vlado, ne? Pa še to vse na levi. Ne? Vidimo, da imajo oni velike težave, ne? Ravno na levi strani napraviti eno učinkovito in sposobno vlado. To je največji problem zadnjega desetletja, ne? Da niso sposobni sestaviti kompetentne ekipe na levici. Ne? Najlažje je dela tako, da vladijo uradniki, ne visoki uradniki, torej brez sebine. Ne? Edino, kar so bili zelo učinkoviti in sposobni, so, kada so najemali kredite na mednarodnem finančnem trgu, kar je tudi, moraš biti večkrat sposoben, ampak popolnoma ne odgovoren. To, kar so zadnji deset let naredili, da so zadolžili generacije za naprej, je neodgovorno. Ne? To, mislim, da vsi ti elementi, ki si naštel, plus predanost ljudi. Ne? Mi nismo zgolj interesna organizacija, ne? Smo neka organska celota, ljudje so pripravljeni tudi kaj tvegati, tudi kaj narediti, ne da za to dobijo plačilo ali da se izpolni kakšen njihov interes. Gospod Janša, izvolite. No, samo nekaj glede tega dela vprašanja o stranki modernega centra, ne, ko ste omenili. Zjutraj sem slučajno na internetu videl, kako so predstavniki stranke modernega centra, kako so razburjeni zaradi nekega prispevka na komercialni televiziji včeraj glede njihove liste. Ne. Pa sem šel pol pogledati ta prispevk. In dejansko predstavitev liste, mogla biti običajno pač neka neutralna zadeva, ker je pač to začetek neke kampanje. No, ampak ta novinarka Pop TV, ki ima sicer zelo, bom rekel, tesne zveze s kabinetom predsednika vlade, je predstavitev te liste SMC-ja brutalno, kot bi rekli, na jugu rasturala. Ne? Brutalno, ne? Tako kot običajno delajo z nami. Ne. Prispevek je bil neprofesionalen, navijaški, posmehljiv, rekel, brutalno proti vsem novinarskim pravilom. Sej, verjetno je kdo med vami gledal, pa vam je bilo to všeč, češ prav ime, je, ne. Ne, ampak z vidika neke ne, profesionalne etike je to poden. Ne. Je to poden. No in je zanimivo, kako se danes pač predstavniki te stranke razburjajo, ne, češ vsi kriteriji so padli in tako naprej. Nikoli pa niso opazili, ne, ko se je to dogajalo drugim. Ne, desetletja, ne,
In so to še podžigali in, ne. In jaz sem jim sam napisal en odgovor, sem rekel, dobro jutro, ne, dobrodošli med drugorazrednimi. Ne. Tako da, no in tukaj bo še zanimivo, no, zdaj ta, to, kar je Milan zdaj opisoval, je, bo dobila svoje nadaljevanje. Zdaj nekatere strukturne težave v Sloveniji so tako velike, da se jih samo s propagando ne da držati nazaj. Recimo zdaj pred našimi očmi zadnje tedne razpada, ne, primarni nivo slovenskega zdravstva. 5 let so družinski zdravniki opozarjali, da ne gre več in 5 let so jih ignorirali in jih še zafrkavali in minister, ki je zdaj odstopil, je rekel, da itak premalo delajo. Ne, zdaj pa daja kolektivne odpovedi. Lejte, to se niti v Venezueli ne dogaja. Ne? Ne, tam imajo druge probleme, ne, ampak zdravniki ne dajo odpovedi. In mi imamo celo trenutno ministra za zdravje, ki je hkrati predsednik vlade. Ne? V najbolj kričnem trenutku je stvar v najbolj komičnih rokah. Sej, prej en komentiral je rekel, sej, zdravstveni problemi se bodo zmanjšali za polovico. Predsednik vlade, ki je tudi minister za zdravje, jih bo nasmejal, smeh je pa pol zdravja. Hvala. Vse to problema ne bo rešilo. In to ni edina kritična točka. Ne. Spomnite se predvolilnih soočenj leta 2014, jaz sem samo na enem, ne, pol so me izločili, ampak se spomnim, da je takrat kasnejši predsednik vlade Miro Cerar, ko so ga vprašali, kakšen je pa vaš program, je rekel, ja, zdravstvena reforma, pol pa etika in morala. Ne. Včasih je celo rekel, ne, etična morala, ne, tako da je bilo zabavno. Ne. Edina konkretna otipljiva stvar, ki smo se jo vsi zavedali že 5 let nazaj, so bili problemi v zdravstvu. Ne. Ampak se nič naredilo, absolutno nič naredilo in zdaj je stvar na vrelišču. Ne. Pa ni problem denar, ni problem znanje, ni problem pripadnost zdravnikov in medicinskih sester. Ne. Ne, problem je šlamastika in kaos pri vodenju in korupcija. Ne, iz zdravstva se pokrade to, da ne, so glavne lovke te udbomafije, ne, dejansko gre za udbomafijo, ravno v zdravstvu. Ne. Prej so bile tudi v gradbeništvu, to je malo kriza počistila, zdaj sicer spet spostavlja, ampak zdravstvo je postalo, ker tam je vedno denar, ker gre pa za zdravje in tako naprej in so tukaj bili najbolj prisesani. Imeli smo preiskovalno komisijo, ki je vodila naša poslanska kolegica Jelka Godec. Načrtno so se skoncentrirali samo na en primer, da se prije do konca in so prišli do konca, vsa imena so, računi, vse je na znanem kraju, ne, na znan način, znanega dne, ne, niti ene resne obravnave. Ne. Nek primer zdaj vleče izpred 5 let, ker je šlo vse skupaj za nekaj 100 000 evrov, ne, ker bodo porabili nekaj milijonov za sam proces, ne, dočin glavnih, ne, glavnih lovk se pa pač niso dotaknili. Ne. Ampak stvar je trajala toliko časa, da je razžrla sistem in zdaj se to čuti praktično vsak dan, in tega se pač ne bo dalo več zamegljevati z menjavami ministrov pa z propagando. No, tako da neki dobi, ne, ko se je vsakič z novim obrazom dalo zamegljevati in ljudi pripeljati žejne čez vodo, mislim, da se bliža konec. Ne. Na enak način se ne bo dalo več. Ne. Tle je pač, tako kot je rekel dr. Jože Pučnik, ne, moramo ostati ponosni in pogumni, ne, v tem času.
Hvala. Gospod Janša, vi ste v svojih nedavnih zapisih na Facebooku, ki so išli v publikaciji z naslovom Prvorazredni sistem za lažno elito s podnaslovom Slovenija se je osamosvojila, osvobojena še ni, dobro opisali oziroma analizirali tranzicijo in zakaj ni uspela. Torej, zakaj imamo v naši družbi še vedno prvorazredne in drugorazredne državljane? Zdaj mislite na to brošuro, ima sicer tako neprav prijetno pajkovsko naslovnico, ne? Ampak tudi sebina je, ni sajanje rožic, no? Je pač poskus neke refleksije na reko, tiste ključne procese v zadnjih 30 letih, ki so pač nas pripeljali sem, kjer smo. Ne? Dotikam se tudi stvari ali pa zadev, ki so bile rešene, kajti ste situacija nikoli ni tako slaba, da ne mogla biti še slabša. Ne? Še marsikaj bi bilo lahko, rekel, tudi slabše, še posebej, če govorimo o tistih kritičnih glasovih takrat v času osamosvajanja. Karkoli bilo, tudi če bi se kasneje osamosvojili za mudo, bi plačali bistveno višjo ceno. Ne? Poglejte danes, ne? Marsikateri narod, ne samo po svetu, ampak tudi v Evropi, bi rad svojo državo, pa je ne dobi. Ne? Kljub vsem, ne, pripovedim o demokracijah in svobodi narodov in tako naprej, pa človekovih pravicah. Tako da ja, lahko bo še slabše, je pa seveda dejstvo, da tranzicija v Sloveniji ni uspela, ne, da imamo danes strukturni problem, ne, ki se mu reče, da, ki se mu reče vladanje nesposobnih, ne, da lažne elite, ne, v glavnem, ne, ne v celoti. Ne, da je, če zelo poenostavim, če recimo po časih, o katerih smo zdaj govorili, pač ne bi prišlo do ustanovitve novih strank, teh gibanj in tako naprej, bi še vedno živeli v Jugoslaviji v enopartijskem sistemu. Več ali manj bi v Sloveniji tudi v tem primeru, ne, vladali isti ljudje, kot vladajo danes. S tem, da bi vladali brez opozicije, ne, brez nekega minimalnega nadzora. Drugače pa vladali isti ljudje. Ne, isti ljudje. Ker če danes pogledate, jaz sem na to, pač temu spoznanju, sem se šokoma približal, ko smo urejali zbornik Bela knjiga, ki govori o teh nasprotovanjih, ne, slovenski osamosvojitvi, in ko smo brali za nazaj te razprave v slovenskem parlamentu, nasprotovanja v osamosvojitvi, časopisne članke iz tistih časov, gledali katere televizijske oddaje od takrat, ki jih nikoli več ne zavrtijo, ne, zdaj, nikoli več, in smo jih že mi malo pozabili, smo ugotovili, da vsi tisti, ki so najbolj nasprotovali demokratizaciji in osamosvojitvi, ki jim osamosvojitev nikoli ni bila intimna opcija, ne, ne, tisti so najbolj napredovali, so naredili največje preskoke v življenjski karieri v državi, ki si jo niso želeli. Postali so predsedniki države, predsedniki vlade, ministri, rektori, ambasadori. Člani uprave Slovenskega državnega holdinga, vse do direktorjev študentskih servisov. Ne. Pravzaprav je vse pokrito. Ne. Višje je bil nekdo v Udbi ali pa v partiji, pred 30-40 leti, višje je njegov potomec danes v samostojni Sloveniji. Ne. Lahko naštejem na stotine primerov, ne. Kjerkoli primek potegnete ven, pridete na to raven. In zdaj je seveda jasno, da pač pamet in ne, pridnost, ne, sposobnost v nekem narodu ni razdeljena po političnih barvah, ne, je, ali pa vnaprej zagotovljena. Vemo iz zgodovine, so bili sijajni vladari in kralji,
so pol njihovi potomci v rekordnem času vse zapravili. Ne? Zato so ponekod celo kralje volili. Slovenija je, vsaka družba, vsak narod rabi neko elito, zato da stvari normalno funkcionirajo. Normalno je in v korist vseh je, da vodijo tisti, ki znajo. Ne? Ne? Ker če vodijo tisti, ki ne znajo, vsi trpijo. Ne? Tisti, ki ne znajo in tisti, ki znajo. Razen tisti, ki so na oblasti. Slovenija, zdaj slovenski narod, je stoletja nekako organsko gradil to elito. Ne? V času do prve svetovne vojne. Ne? Stoletja nekako neprekinjeno. Ne? So bili čas, kdo pravi, pod tujim jarmom v Avstriji, v Avstro-Ogrski in tako naprej. Ampak Avstro-Ogrska je bila moderna država, ne, za tiste kriterije do prve svetovne vojne. Ne. Sej, številni znani Slovenci so bili poslanci v Dunajskem parlamentu, so bili rektori Dunajske univerze, so gradili Dunaj, Prago. In Sloveniji se je pač izoblikovala neka elita, kot v številnih drugih evropskih narodih, ki je pač organsko zrasla, no, če hočete, ki ni nastala za nekim prevratom. Da sem vam rekel, da je bila to idealna družba in da je bilo vse pravično, ne, ampak je bilo, rekel, normalno. Ne. Potem je prišla najprej prva svetovna vojna, ki je odrezala Sloveniji velik del narodnostnega ozemlja in tukaj se je pol že začela pod italijanskim fašizmom, ne, se je že začela likvidacija dela slovenske elite, učiteljev, duhovnikov, ne, ne tako brutalno, ampak ne, mnogi so pač morali zapustiti svoje domove, ne, više je bil nekdo v družbeni hierarhiji, bolje je bil na udaru italijanskega fašizma. Zdaj, še hujši korak je bila potem okupacija in druga svetovna vojna. To, kar je bila od Nemcev zasedena Slovenija, isto so najprej udarili po eliti. Ne. Izgoni taborišča, streljanje talcev in tako naprej. No, potem je prišla pa še tretja faza, ki je bila najbolj brutalna. Ne. To je pa, rekel, komunistično čiščenje elite, ki je pa izhajalo iz programa, ne, iz programa, prav iz, rekel, iz jedra, ne, iz, če hočete, iz Marksa in Engelsa neposredno, čeprav danes nekateri pravijo, da niste nič kriva za to, kar se je dogajalo, ker se je prej umrlo, no, ker sta prej umrla, ampak koncept je bil tak, ne, bili smo nič, bodimo vse, se pravi, totalno zamenati, ne, in potem seveda ni šlo po neki naravni poti, ne, tisti, ki zna, gre na položaj, ampak tisti, ki je ta pravi. Ne. In zdaj Slovenci smo, pač najbolj se je zgodil ta genocid. In pregon, izgon, eksil, preko cveta naroda, pravzaprav. Ne. Ogromno ljudi je bilo ali pobitih, ali pa je bilo izgnanih, ali pa so sami zbežali pred smrtjo v tujino. In še danes, bom rekel, polnijo proračune drugih držav, ne, če se grobo izrazim, ker jih nismo znali privabiti nazaj. Doma se je pa tudi, ne, zatiralo tiste, ki so mislili bolj svojo glavo. No. In da bom skrajšal, Slovenija padla iz leto 38, za kar je zadnja statistika, mislim, da je bila povprečna plača v Sloveniji, zdaj nek povprečen dohodek na družino, ko smo bili v Jugoslaviji, še kraljevini Jugoslaviji, 80% avstrijske. Ne? 80% avstrijske, potem so prišla zlata napredna leta socializma. Ne? In po desetletjih te naprednosti smo leta 90 padli, mislim, na 37% avstrijskega povprečja. 37%. Ob tem, da smo bili mi, seveda, zmagovalci druge svetovne vojne, oni so bili pa poraženci. Ne. Zdaj, danes spet veliko slišimo o tem.
o tej delitvi, ki je nonsens po teh desetletjih, po drugi svetovni vojni. No in zdaj, pričakovalo se je leta 90 in o tem pač pišem tudi v tej brošuri, da bi šlo do spremembe, ne samo v tem smislu, da bomo imeli zdaj svobodne volitve, ne, ali pa večstrankarske volitve, ampak tudi v tem smislu, da se bodo zdaj vzpostavili neki normalni kriteriji. Ne. Zdaj, v večini postkomunističnih držav so izvedli tudi ilustracijo, v tem smislu, da so tiste, ki so najbolj grobo kršili človekove pravice, odmaknili od oblasti. Na to navaja tudi resolucija Sveta Evrope 1996, ki pravi, ne, da je to pač treba narediti za to, da bo demokracija preživela. Ne, sicer se bodo države spremenile v demokraturo. Preberite si to deklaracijo Sveta Evrope 1996. Ne, kaj ti to, pred čemer ta deklaracija svari, se je v Sloveniji zgodilo. Točno ta čas imamo, takšno strukturo imamo, ne, kot je bila že takrat predvidena. In del te strukture, te anomalije je tudi to, da ljudje v Sloveniji večinoma, ne povsod in tako dalje, ne, pač del svobode obstaja, vseeno obstaja sistem, obstaja opozicija in tako dalje, ampak večinoma, ne, se ne napreduje, ne, gledano z vidika posameznika, na podlagi sposobnosti, ne, na podlagi pridnosti, na podlagi tega, kar nekdo vlaga, zna in tako naprej, ampak vsaj, ko gre za ključne položaje, na podlagi, mora rekel, enakih kriterijev kot pre 40 leti. Ne. Mora biti za NOB, mora biti ta prav, zdaj mora biti tudi proti SDS, ne, odkar smo mi neka alternativa ali pa grožnje te anomaliji in če pogledate, rekel, poimensko, katerikoli priimek kakega klana izpred 40 let mi naštejte, pa vam lahko povem, kje so nasledniki, ki mogoče kdo med njimi tudi sposoben, ne, in bi napredoval tudi v normalnih razmerah, večinoma pa pač ne. Večinoma pa pač ne in potem, ne, jih najdete povsod. Ne. Povsod. Vseh državnih podjetjih, vseh ministrstvih, do študentskega servisa, pa je bilo včeraj neko oddaja, ki je to o tem tudi govorila na nacionalni televiziji. Ne. Mi smo na to opozarjali pred 10 leti, ko smo predlagali reformo teh študentskih servisov, pa takrat to ni nihče poslušal. Torej ja, kogar bolj zanima, pač bolj poglobljeno, ne, ukvarjanje z prvorazrednostjo, ne, ki ni mišljena dobesedno, mišljena v negativnem smislu, se pravi kot lažna elita, ne, vsaka čast tismo, ki je prvorazredni zato, ker skoči najdlje v planici ali pa ker, ne, ustanovi podjetje iz nič in, ne, naredi nekaj, ki, ne vem, rekel, s trudom svojih rok in glave doseže svoj položaj. Ne, trpimo pa zaradi tistih, ki pač tega ne doseže na tak način, ne, pa vladajo, odločajo, ne, in potem imamo probleme, ko nam zdravstveni sistem razpada. Ne, v 21. stoletju, leta 2019, sredi Evropske unije, tik preden bo Slovenija spet vodila Evropsko unijo. Gospod Janša, po glavju osamosvojili smo se, osvoboditi pa se bo pač treba, pišete o dveh možnostih razpleta nastale situacije oziroma rešitve. Predlagate tudi predloge, ne? Katera varianta se vam zdi verjetnejša, da se bo zgodila? Zdaj, zaenkrat sta še obe poti odprti. Ni to odvisno samo od nas, tako kot je prej Andreja zelo dobro opozorila. Ta sprememba, ta čas sprememb, ne, ni bil odvisno samo od nas. Ne. Ta veter sprememb je vel takrat ne samo čez Evropo, ne, tudi čez Kitajsko, ne, kjer se je to žalostno končalo. In seveda, veliko vprašanje je, koliko bi mi lahko te spremembe naredili, če ne bi bilo tudi tega širšega okolja, ko je bilo naenkrat možno
ne, ko je bilo naenkrat možno tudi meje spreminjati, ker prej je veljalo, da, se, da so meje nedotakljive. In ta zavest je bila tako usidrana v naših glavah, ne, da so, recimo, moji starši so govorili, sej mogoče oš ti dočakal kako spremembo, ampak mi jo sigurno ne bomo. Ne. Nekak je bila tudi apatija zelo velika. Ne. Sem potem se je naenkrat to, to dvignilo. Ne. Zdaj tudi tukaj je pred nami nek, nek čas neko širših sprememb, v Evropi se dogaja, dogajajo premiki, tudi tukaj ne vemo, ali bo šlo v naslednji fazi rekel, zelo pozitivno ne, ali, pa, ali pa zelo konfliktno. V zlatih časih Slovenije in Evrope, o katerih je prej Milan govoril, smo recimo na teh zasedanjih Evropskega sveta v Bruslu razpravljali o tem, kako države kandidatke napredujejo za to, da se pridružijo tej povezavi. Ne. Zdaj pa že 2 leta razpravljajo o tem, kako pa ena država odšla, pa niti tega ne znajo narediti, da bi odšla. Ne. Že to je komplicirano. Ne. Rekel, proces je popolnoma na glavo postavljen in pred nami so neki časi, ko, jaz sem nekje zapisal pred dnevi, je pred nami tudi bitka za Evropo, ne? Za neko okolje, kamor mi spadamo, iz katerega ne moramo, ne? Ker tukaj pač smo. In je v našem interesu, da je stabilno, mirno, ne? Da se razvija, ne? Kaj ti. Včeraj sem v Evropskem parlamentu pri Milanu videl en zemljevid na mizi, kjer so tudi glasovalne pravice posamičnih držav, ne? Narisane. Ne? Zdaj, a veste, koliko glasovalnih pravic ima Slovenija v Evropski uniji, če bi večinsko glasovali? Ne? Če ne bi pri ključnih odločitvah bilo potrebno najprejšnjo soglasje? Ni celih 40%. Ne? Ni celih 40%. Ne? In če poslušate liberalce ali pa socialiste danes ne, o tej kampanji za evropske volitve, ne, govorijo, da Evropo je treba potisniti proti temu. Ne? Suverenost v vesu Brusel. Ne? Ne? Če bi Evropski parlament volil večinskim sistemom, bi Slovenija izvolila ni celih 40%. Ni tega poslanca, ne najbrž. Ne? Delil bi si ga z Hrvaško. Ja. Torej, no in so resni predlogi v, v, v to smer, tako da ne, ta bitka za Evropo bo zelo določila tudi razplet te notranje krize v Sloveniji in zaenkrat sta obe, obe varianti možne ne, in tukaj še enkrat ponovil, ne, kot je rekel dr. Jože Pučnik, v zelo usodnem času, ne, tle moramo ostati ponosni in pogumni, ne, oboje je pomembno. Hvala. Gospod Zver, bi vi ob tem še kaj dodali? Očitno je, da se na Evropo, Evropsko unijo pri tem vprašanju, pri vprašanju nekako osvoboditve iz udbomafijskih spon ne moremo preveč zanašati, ampak da se moramo zanašati predvsem na sebe. Jo, v preteklih letih smo kar nekajkrat predlagali, da bi tudi Evropska unija sprejela nek mehanizem, ki bi lahko nadzirala delovanje recimo pravosodnih sistemov in podobno. Ne. Formalno smo tudi sprejemali neke podobne resolucije, ampak Evropska komisija ni razvila v tem času nekega konkretnega mehanizma za to. Razen v zadnjem času, ko poskušajo to povezati z migrantsko politiko. Ne. Torej, če kakšna država ne bo pridna pri kakšnemu solidarnostnemu mehanizmu, ne, bo pač jo lahko čaka kazen, recimo na tem področju. Seveda smo bili mi vse iz Slovenije proti temu. Ne. Ampak hočem to povedati, svet je malo padel v stečajo, ne, tudi v globalnem merilu. Kitajska krši WTO pravila, včasih je bil nek multilateralen svet, ne, vseeno se je poskušalo malo pogajati, da bi bil čim bolj stabilen. Dan danes se dela protekcionizem na višji ravni. Ne. Pred 100 leti je pripeljal do prve svetovne vojne, pa do druge. Nacionalni protekcionizem zdaj se dela na višji ravni. Recimo Evropa je samo eden od akterjev vsega tega. Ne.
hudega spopada, na žalost tudi z našo najbolj naravnim zaveznikom ZDA, ker nismo uspeli sprejeti trgovinskega sporazuma, sedaj tekmujemo med sabo in napenjamo mišice, kdo bo imel višje carine na avtomobile ali kdo bo kaj prodajal za nižjo ali višjo carino. Ne? Skratka, to je slabo. To je slabo in upam, da bo slejko prej ali pa čim prej prišlo med Evropo in Ameriko do novih trgovinskih pogajanj, če ne, bomo vsi potegnili kratko. Ne? Tudi Evropa je vržena po svoje stečajev, najbolj je vrglo stečajev pač migrantska kriza, pa ilegalni migranti, ta nevarnost je permanentna. V zadnjem času ponovno se poveča pritisk tudi na vzhodno pot, balkansko pot. Tukaj hitimo recimo z zunanjo stražo, ne, zdaj bomo imeli 10.000 ljudi, uradnikov z policijskimi pooblastili, ki bodo verjetno malo bolj zaprli mejo. To pa je ključna stvar, da lahko odpremo notranje meje, ne, oziroma odpravimo zaprte meje tam, kjer so, in to je 5 takih primerov zdaj v okviru Evropske unije. Torej, politiki včasih res pravimo, te volitve so pomembne, pejte na volitve in volite nas. Ne? Ampak tokrat pa res gre za eno tako izjemno situacijo, preveč je negotovosti, ne? Preveč je negotovosti v Evropski uniji, da bi pustili Evropsko unijo voditi ljudem, ki jo lahko situacijo še poslabšajo, ne? Kakšni ekstremno levi ali pa ekstremno desni. Jaz bi si želel, da Evropska unija obstane, še nikoli nismo živeli v tako dobrih mednarodnih okoliščinah, pod takimi pogoji, kot živimo zdaj. Zgleda, da bomo še nekaj časa prejemniki pomoči, Evropa vendarle temelji na solidarnosti in podobno, ampak lahko jo uničijo ravno tisti, ki imajo polno usta Evrope. Ne? To je že prej predsednik omenil, ker hoče unificirati se, narediti Bruselj še močnejši, poskuša, želijo, da vse regulira, vse predpisuje Bruselj in seveda, če bo taka opcija zmagala na te volitvah, to je leva opcija, bo seveda Evropska unija razpadla. Tako kot je razpadla Jugoslavija, ko je Beograd poskušal centralizirati se spraviti Beograd, takrat je pokala po šivih in podobno se lahko zgodi tudi z Evropsko unijo. Zato je treba vedno najditi pravo ravnotežje med komunitarno metodo, kot se temu reče, ne, in pa metodo, kjer države članice ohranijo dovolj svoje suverenosti in avtonomije. Ne. To je ključno. Tisti hip, ko se bodo ljudje počutili, da so izkoriščeni ali pa da jim nekdo drug vlada odloča na mesto njih, takrat pade zaupanje v skupnosti in seveda evroskepticizem je ponovno v porastu. Ne. Zdaj, hvala Bogu, po Brexitu se še ga ni. Ne. Se ni zgodilo, vse javnomnenjske ankete kažejo, da bi bil kakšen domino efekt, da bi še druge države hotele ven in podobno. Tako da nasprotno prepričanje ljudi v dobro Evropske unije še zadnje leta povečuje in jaz mislim, da bo to dobro vplivalo tudi na letošnje volitve v Evropski parlament. Še enkrat pravim, te bodo ključne, predvsem zaradi tega, ker je Evropa, to smo lahko videli, zelo, zelo ranljiva skupnost. Ne? Hvala. Milan mi je že vzel zadnje vprašanje iz jezika, zato samo še gospod Janša, torej za zaključno misel, zakaj so letošnje evropske volitve pomembne za slovenski narod, za Republiko Slovenijo, zakaj se jih je potrebno udeležiti? Zdaj, jaz mislim, da sem tudi jaz že v glavnem odgovoril, ne, prej na to vprašanje. Te volitve ne bodo obrnile stvari, ne glede to, kakšen bo rezultat, ne bodo čez noč obrnile stvari na glavo, ne, v Evropi, ne na bolje, ne na slabš. Pokazal se bo nek trend, ne, ki bo potem seveda vplival tudi na prihodnjo strukturo, ki bo pač odločala v Evropski uniji. En od velikih problemov Evropske unije je šibko slabo vodstvo. Ne, zdaj časi, ko so Evropo vodili Helmut Kohl,
ali pa ne, François Mitterrand, socialist, ampak kakorkoli, potem, da ne govorim prej o ustanovnih očetih Evropske unije, so bili pa časi, ko so bili na čelu ljudje, ki so pač vedeli, ne, zakaj je Evropa nastala, ne, ki so vedeli, da to ni sam skupni trg, pa dobre plače v Bruslju in tako naprej, ampak da je to projekt, ki predvsem preprečuje, da se bomo, ne, pobijali med sabo. Kar se je dogajalo v prejšnjem stoletju v dveh, rekel, strašnih svetovnih morijah, ki so bili predvsem evropski medsebojni spopad. Ne. In so drugi rešvali pol vsodo Evrope. Zdaj pa praktično ni nikogar več, ki bi kaj odločil, pa ki ni bil rojen v mir, blagostanje, ne, še posebej pri tistih na zahodu. In tukaj je tudi velika razlika. Ne. Zdaj, ko pridejo voditelji držav izhoda in zahoda, je tlele eno veliko nerazumevanje tega, kaj so trenutno ključni problemi Evropske unije. Ne. Zdaj, srednja in vzhodna Evropa, kjer se ljudje, ne, še malo zavedajo, kaj je bilo prej, ne, bolj, ne, zdaj, grobo rečeno, ne, bolj trezno gleda na stvari in tudi na prihodnost. Ne, če poslušaš nekatere kolege iz Beneluxa, pa iz Skandinavije in tako naprej, pa ne vem, ne, kot da bi živeli nekje odmaknjeni od realnosti, poslušaš neke fraze, ki nič ne pomenijo, ne, ki nič ne odgovarjajo in ki ne zastopijo kompleksnosti. Ne. Ne, vsi mislijo, ne vem, zdaj smo imeli neke zanimive razprave v Bruslju, ne, poslušal še enega z Luksemburga. Zdaj, on misli, da ima vsi 5000 evrov plače pa pokojnine, pa da je glavni problem, kako boš to potrošil, pa naložil, pa kjer delnico boš kupil, pa ne, ne zaveda se, da ne, 25% Evropejcev živi drugače, vsaj polovica pa bistveno slabše in da zelo plehko zvenijo nekatere fraze o tem, kako je ne, to nek prostor enakosti, svobode in tako naprej, ki bo večen, trajen, za kar ne treba nič narediti, ne rabimo NATO, ne rabimo ne, nič, ne rabimo kontrole na meji proti neevropskemu svetu, ker ni demografskih problemov, nimamo, pač še ne bo Evropejce, bodo pa drugi prišli, ni važno, ne, zdaj, pa pol smo že pri tem, ali imamo 3 spole, ali jih imamo 30, ne, rekel, popolnoma brezplodne razprave, ki hromijo, ne, funkcioniranje te institucije. No, tako da, te volitve so pač pomembne zaradi trenda. Voli se Evropski parlament, Evropski parlament so odloča, ne. Glavni faktor moči je seveda Svet Evropske unije, kjer so predstavniki vlad, tako da v bistvu nacionalne volitve določajo glavno težo in barvo Evropske unije, ne, ampak seveda tudi volitve za Evropski parlament so v bistvu nacionalne volitve. Ne. Vsak voli v okviru svoje države in tudi teme, ki bodo aktualne, bodo v Sloveniji večinoma drugačne kot pa ne vem, v Luksemburgu ali pa na Švedskem, ker pa živimo v različnih razmerah, mogoče pa, tako kot je Milan rekel, ali pa zelo verjetno, pa bo bistveno več ljudi zdaj pred volitvami Evropski parlament imelo pred sabo tudi neke skupne probleme in težave, ker je pač situacija drugačna. Ne? Prihodnost ni predvidljiva, kot je bila že doslej, kadar smo šli Slovenci na evropske volitve, ampak je zelo nepredvidljiva in niso vse variante, ki so možne dobre. Že to, da to sago o izhodu Velike Britanije nekako ne, vse skupaj vlečemo v
častik pred volitvami pomeni, da neke pameti pri tem menedžiranju enostavno ni, ne, da ne omenijo še nekaterih drugih problemov. Ne. Predstavljajte si, da se to podaljšuje in je nek trdi Brexit, ne, tam tik pred volitvami, panika na finančnih trgih, ne, zaprte banke, kolaps, padec evra, ne, da je kakšnem vzdušju mošli potem na volitve. Ne. Tako da, tudi Slovenci tukaj, gledajte, kot rečeno že prej, mi smo na nekem prepišnem prostoru, ki je zaenkrat, hvala Bogu, bolj naklonjen nam, kot pa je bil kadarkoli v zgodovini. Ne. Še nikoli nismo formalno lahko toliko vplivali na ta širši prostor. Ne. Imamo 40% večinske glasovalne moči, ampak dajemo soglasje k ključnim odločitvam znotraj Evropske unije. Tega ni bilo še nikoli. Nikjer druge na svetu tega ni. Ne. Nikjer druge na svetu tega ni. In če se to ohrani, naj bo to, bom rekel, velikanski prispevek za srečo in prihodnost prihodnih generacij. In zato se je pač splača boriti. Ne, in pač del tega, kar se da narediti, je pač, da gremo zdaj na volitve 26. maja in pametno glasujemo. Ne. Boste imeli izbiro, pač bodo kandidati in kandidatke kot za Miss Slovenije in bodo kandidatke in kandidati z izkušnjami in se bo pač treba odločiti. Hvala. Najlepša hvala gospodu Zveru in gospodu Janši za zanimiv in poučen današnji pogovor. Najlepša hvala. Spoštovani, začenjamo svečano akademijo s podelitvijo Pučnikove plakete za prispevek razvoju demokracije v Sloveniji. Kot vam je znano, so bili v prejšnjih letih prejemniki dr. Drago Štoka, dr. Ljubo Sirc in Dušan Lajovic. Leto se jim bo pridružil človek, ki je pomembno vplival na utrjevanje slovenske demokratične zavesti in ga je Komisija inštituta Jožeta Pučnika izbrala izmed prispelih predlogov. K besedi vabim predsednika Akademskega sveta inštituta dr. Jožeta Pučnika, profesora dr. Matevža Tomšiča. Izvolite. Spoštovane udeleženke, spoštovani udeleženci 12. Pučnikovega simpozija. Plaketa, ki nosi ime po doktorju Jožetu Pučniku, je namenjena tistim izjemnim posameznikom, ki s svojim javnim delovanjem na različnih družbenih področjih prispevajo k razvoju demokracije in k rasti demokratične politične kulture v Sloveniji. In naš letošnji nagrajenec nedvomno sodi v to kategorijo. Pokojni Justin Stanovnik je bil eden od ustanoviteljev Nove slovenske zaveze in dolgoletni glavni urednik revije Zaveza. Bil je eden najbolj prodornih kritikov komunističnega režima in njegove ideologije. Napisal je dolgo vrsto tehnih publicističnih člankov. V svojih kulturno-političnih komentarjih je izjemno pozorno spremljal politično in kulturno dogajanje v slovenskem in v evropskem prostoru. Pronicljivo je prikazoval duhovno stanje na slovenskem in prodiral v skrivnost zla, ki je zajelo našo deželo z bolševiško revolucijo. Dosledno je opozarjal na to, da je potrebno prekiniti s totalitarno preteklostjo, kar pa se do sedaj žal še ni zgodilo. Upornost bolševizma je po Stanovniku v Sloveniji dosegla največje uspehe od vseh pokrajin nekdanjega srednjeevropskega komunističnega imperija. Justin Stanovnik je bil izjemen mislec, izpričan demokrat in zagovornik pravne države, predvsem pa velik slovenski domoljub.
Združenje novinarjev in publicistov mu je leta 2013 podelilo častno priznanje Boruta Meška za njegovo življenjsko delo. Glede na povedano, z vso odgovornostjo trdim, da gre Pučnikova plaketa tudi letos v prave roke. Hvala. Hvala dr. Tomšiču. Sedaj pa vabim predstavnika predlagateljev, dr. Matijo Ogrina, da prevzame plaketo in nas nagovori. Spoštovani vsi navzoči, v imenu predlagateljev se lepo zahvaljujem, da je inštitut dr. Jožeta Pučnika podelil to priznanje pokojnemu profesorju Justinu Stanovniku. Priznanje, ki je s tem, ko je profesor Stanovnik že odšel po večno plačilo gospodu, to priznanje tem bolj namenjeno ne toliko njegovi osebi, kot njegovi misli, njegovim prizadevanjem in delu. Ob tem, kar je globokega tehnika povedal dr. Tomšič, naj zaokrožim, da je pravzaprav središčno refleksija, premišljevanje gospoda Stanovnika bila namenjena, morda bi smeli tvegati to misel, reševanju tega, kar je opazil, kar je razumel kot totalitarno poškodovanost slovenskega človeka ali kar je z drugo besedo izrazil kot poškodovanost slovenske pameti. To je tista poškodovanost, mislil je na to, ko smo skozi desetletja in desetletja bili indoktrinirani, vzgajani, ko smo brali, poslušali po radiju in televiziji stvari, ki so prikazovale nek svet, za katerega smo vedeli, da ni resničen svet, da je lažno postavljen, da zakriva resnico stvari in da je resnica stvari drugačna, vendar je bilo treba v tem svetu nekako shajati. In potem smo začeli sami delati kompromise, dvomiti o sebi in se pri tem, kot je rekel gospod Stanovnik, poškodovali. Kaj je zdravilo k takšni poškodovanosti? Spominjam se enega pogovora z gospodom profesorjem, morda je to bilo v letu 2016. Takrat smo na Novi slovenski zavezi bili nekateri precej optimistični ali polni pričakovanj ob tem, kaj bodo prinesla izkopavanja pokojnih, ekshumacije pokojnih iz hude jame, Krimske jame in drugih grobišč. Takrat se je na tem področju precej premikalo in smo nekateri morda preveč optimistično ali celo naivno menili, da bo to potegnilo za sabo tudi večje premike pri vrednotenju in spoznavanju celotne zgodovinske situacije, v kateri Slovenija je. No in v teh pogovorih smo naposled se zazrli v gospoda Justina Stanovnika, ki je zraven tiho sedel in to poslušal in ga vprašali, kaj misli. No in potem je povedal neke stavke, izmed katerih sem si nekatere zapomnil in jih potem zapisal in jih bom na tem mestu prebral. Gospod Justin je rekel približno to, morda je kakšna beseda bila drugačna, ampak v tem smislu se je izrazil. To, o čemer govorite, se pravi vsa ta prizadevanja glede ekshumacije in pokopa, to, o čemer govorite, je neko veliko delo, ki ga je treba spoštovati. Vendar je rekel, ne zdi se mi, da bi ob vsem tem, kar se zdaj dogaja, šla poglavitna stvar Slovencev kaj na bolje. Ne vem,
ali se je ob tem kaj izboljšal naš odnos do resnice? Ali smo Slovenci ob tem kaj napredovali, da bi dosegli večje, globlje razumevanje tega, kar se je našim ljudem zgodilo? To približno je gospod Justin takrat izrekel. In s tem je mislil, s tem je pravzaprav povedal, da poglavitna stvar ni samo to, da spoznamo neke številke, neka zunanja dejstva in podatke. Poglavitna stvar je odnos do resnice v globlem smislu, da razumemo, kaj se je tem ljudem zares v, tudi v človeškem smislu zgodilo. Ali kot se je on večkrat izrazil, ali imamo takšno usmiljenje, da bi lahko dojeli, zaobsegli to, kar se je tem ljudem zares zgodilo. In šele takšna globlje dojeta resnica vseh težkih dogajanj, ki so za nami, bi zares nekaj spremenila. No in s temi stavki je hkrati tudi upozoril nas pravzaprav na svojo skrb, da se ne bi, ali skrb, da bi se zgodilo, da bi se pravzaprav navzven marsikaj premaknilo, spremenilo, se ustanovi še ta ali ona kostnica, se sprejme še ta ali oni zakon o pokopu pokojnih in tako naprej, ampak bi se vse naredilo na tak način, da bi izostal nek globlja sprememba odnosa do resnice, do tega, kar se je zares zgodilo. Da bi vsa vrednotenja in vse sodbe pravzaprav ostale pri starem, tako kot so bile, samo navzven bi izgledala to še ena lepa fasada. Tega se je očitno že gospod Stanovnik bal in se mi zdi, da je ta trenutek tudi pravi za izraz tega njegovega dvoma, ob čemer je seveda pozdravljal in podpiral vsa pravična prizadevanja, vendar ne tako, da bi ob tem izostal nek globlji čut za človeško in duhovno resničnost tega dogajanja. Menim, da ustanova, torej inštitut dr. Jožeta Pučnika in študijski center za narodno spravo Nova slovenska zaveza so pravzaprav edine civilne organizacije pri nas, ki v to smer delujejo, da resnico raziskujejo in reflektirajo v čim širšem in poglobljenem obsegu in je zato to lepo dejanje, da je bilo to priznanje podeljeno ravno gospodu Stanovniku, eno od teh plemenitih prizadevanj za preokret k polnejšemu razumevanju resnice. Hvala lepa. Hvala dr. Ogrinu. Sledi podelitev potrdil o uspešnem zaključku Akademije dr. Jožeta Pučnika, ki jo je Inštitut dr. Jožeta Pučnika organiziral skupaj s Slovensko demokratsko stranko in fundacijo Konrad Adenauer Stiftung. Najprej pa bo predsednica Inštituta Jožeta Pučnika dr. Andreja Valič Zver poročala o poteku 28. Akademije dr. Jožeta Pučnika. Izvolite. Hvala lepa za besedo. Spoštovani še enkrat, še posebej udeleženci Akademije dr. Jožeta Pučnika, kar nekaj vas je, ki ste danes uspeli priti sem v ta prelepi grad, v Slovensko Bistrico, da boste prejeli diplome. Torej, lani v oktobru smo začeli z že 28. generacijo Pučnikove akademije. In sicer je to, lahko bi rekli, nekakšna politična šola ali bolje rečeno šola politične demokracije, politične kulture, kamor vse, ki je še niste obiskali, seveda prav lepo vabimo.
Letos smo imeli na krovu 30 dijakov, študentov, udeležencev in od tega jih je 23 uspešno zaključilo akademijo. No, kaj vse se je dogajalo? Po 28. generaciji bili smo vseh vrst, starosti, ženske, moški, mladi, stari, skratka je taka pisana družba. Vsi seveda z veliko željo po znanju, po druženju, no in že prvi naš vikend skupni je bil neko tako tudi neformalno druženje v rimskih toplicah. Za pomoč pri organizaciji tega vikenda se seveda toplo zahvaljujem Fundaciji Konrad Adenauer Stiftung, ki nam stoji ob strani in upam, da bo tako še naprej. Na tem vikendu smo imeli različna predavanja, predaval nam je predsednik SDS Janez Janša, predaval nam je evropski poslanec dr. Milan Zver, tam smo bili dr. Matevž Tomšič, predsednik akademskega sveta, dr. Boštjan Kolarič, tako da je bilo kar pestro, živo, prijetno. No in že takrat so se stkale, bom rekla, tudi čisto človeške vezi, kar je seveda tudi prijateljske vezi, tudi zelo pomembno, zato da se stranka povezuje in na ta način krepi svoje vrednote. Sledili so obiski v različnih okoljih. Eden teh pomembnih je bil recimo v Slovenskem državnem zboru, kjer so nas sprejeli predstavniki poslanske skupine SDS in potem smo si ogledali oziroma poslušali predavanje Mihe Drobniča iz študijskega centra za narodno spravo o celicah, zaporniških celicah, ki so edine komunistične zaporniške celice ohranjene v Ljubljani na Beethovnovi 3 nasproti ustavnega sodišča oziroma za parlamentom. No in naj vam povem, da pred nekaj tedni se je začela obnova te stavbe na Beethovnovi 3 in mi tako malo hudomušno hodimo gledati, če ta obnova v redu poteka, da slučajno ne bi kakšen tovornjak s cementom se kje prevrnil ali pa kaj je kakšna podobna nesreča se zgodila. Tole obisk v poslanski skupini sprejel nas je njen vodja, gospod Krivec. No in pa zanimiv pogovor. Potem naslednji dogodek, ki je bil prav posebna poslastica, namreč odpeljali smo se v Budimpešto, pogledati mađarski parlament, kjer so nas sprejeli predstavniki stranke Fidesz, nam razložili politično situacijo na Mađarskem, nam odgovorili na marsikatera vprašanja. Ogledali smo si pa tudi en muzej ali pa en ostanek komunističnega totalitarizma v Budimpešti, to je Teror Haza ali Hiša terorja. No zdaj, te slike so iz, bom rekla, bolj prijetnega, prijaznega dela ekskurzije v Strasbourg, ki nam jo je omogočila evropska pisarna dr. Milana Zvera, za kar se seveda tudi lepo zahvaljujem. In tam v Evropskem parlamentu v Strasbourgu so nas pozdravili poleg dr. Milana Zvera še obe naši evropski poslanki, gospe Tomc in Šulin, in tudi odgovarjali na vprašanja in nam povedali marsikaj zanimivega. No, moram pa omeniti, da smo v tistem času, v adventnem času, v času Miklavža, doživeli tudi v živo, pravzaprav bi lahko rekli, teroristični napad v Strasbourgu, samo z enim dnevom razlike. Skratka, en večer prej smo bili mi v centru Strasbourga, naslednji večer pa tisti nesrečni ljudje, ki jih je pač tisti poblazneli terorist pobil. Tako da to je bila tudi ena taka tema našega pogovora ob vračanju nazaj v Slovenijo. No, to so take lepe slike, lepi spomini na naše druženje in prijateljstva, ki mislim, da se bodo kar obdržala. Ampak ni bilo samo, bom rekla, prijetno, bilo je tudi delovno. Delovno v tem smislu, da so pač morali udeleženci akademije pripraviti seminarske naloge.
Jaz se zahvaljujem vsem mentorjem, ki so pri tem sodelovali, različni so bili in ti udeleženci akademije so se odločali za različne teme, od gospodarstva, politike, zgodovine, upravnih poslov in tako naprej. Skratka, en zanimiv zbir takih razmislekov, ki jih bomo spravili v inštitutu in morda tudi še kdaj uporabili. Tako, na kratko o akademiji, morda sem še kaj pomembnega pozabila, me boste potem popravili, ampak veselim se že naslednje, se pravi 29. generacije, zdaj spomladi pač zaradi volitev ne bo akademije, bo pa v jeseni in še enkrat res lepo vabljeni, da se nam pridružite. Tako, zdaj pa Metod, če dovoliš, bom namesto tebe povabila tukaj k sebi predsednika SDS, gospoda Janšo in pa Gorazda Pučnika, ki mi bosta pomagala podeliti priznanja, pa še naša nenadomestljiva Polona Kek, ki se ji seveda ob tej priložnosti tudi iskreno zahvaljujem za ves njen trud, ko ste komunicirali z inštitutom, seveda je bila tukaj Polona in mislim, da je bilo to sodelovanje v obojestransko zadovoljstvo. Tako, zdaj pa kar začnemo. Vas bom prosila, da pridete sem spredaj in prevzamete diplomo, rožico in pa značko inštituta. Ta značka ni kar tako, pomeni, da ste naši prijatelji. Evo, začenjamo. Gospa Tamara Bizjak. Gospod Tadej Božič. Gospa Sonja Butolin. Jaz predlagam, da vsi, ki prejmete priznanje, se mogoče postavite tamle na levo stran, kjer so zastave, da bo potem ena lepa skupinska slika. Ja? Gospod Srečko Glušič. Gospod Daniel Ivančič. Gospod Hasan Karajić. Gospod Davorin Kopše. Gospod Boris Košica. Gospa Anica Kramberger. Gospod Simon Medved. Gospa Miroslava Podgoršek Palčnik. Gospod Franc Rogelšek. Gospod Fredi Sirk.
Gospod Martin Toms. Gospa Jožica Užmah. Gospa Antonija Volčini. Gospod Silvo Zupančič. Gospod Damjan Žerjal. In sedaj preberem še imena odsotnih, ki se nam niso uspeli pridružiti. To so gospa Jana Gržinič, gospa Nataša Kolar, gospod Matej Kumerdej, gospa Silvija Ravnikar in gospa Ksenija Šeligo. Mislim, da je prav, da tudi njim zaploskamo. In sedaj bi prosila predsednika in pa Gorazda, mogoče še predavatelji pa mentori, ki so tukaj v dvorani, Milan, dr. Tomšič, Alenka. A je še kakšen mentor tukaj z nami, da ne bom koga po krivici spustila? Tako. Hvala. No, sedaj pa vabim k slovesnemu nagovoru predsednika Slovenske demokratske stranke, gospoda Janeza Janšo, ki bo predtem podelil posebno priznanje Inštitutu Jožeta Pučnika, posebno SDS priznanje. Izvolite. Najprej iskrene čestitke in zahvala Andreji, vsem, ki držite po konci Inštitut dr. Jožeta Pučnika ob letošnji podelitvi priznanj Slovenske demokratske stranke ob naši 30. obletnici. Smo še posebej pomislili na tiste institucije in tiste posameznike, ki so največ prispevali k temu, da smo vseh teh 30 let, še posebej v zadnjem težkem obdobju, ohranjali zvestobo Sloveniji in seveda Inštitut dr. Jožeta Pučnika je tukaj v ospredju, torej še enkrat hvala za vse, kar ste prispevali k tem našim skupnim naporom in uspehom in odločitev izvršilnega odbora je bila
več kot soglasna. Čestitke tudi vsem diplomantom. Zdaj ta številka pred generacijo dokazuje, da teh 30 let Slovenske demokratske stranke ni bilo to zgolj 30 let neke politične folklore, ampak da so bila to leta, skozi katera smo lahko obstali in rasli, tudi zaradi tega, ker smo vlagali v naše znanje, v to, da smo bili sposobni razumeti znamenja časa. In mislim, da v slovenskem političnem prostoru ni nobene stranke, ki bi imela itak, mogoče imata še ena ali pa dve sploh svoje politične akademije, zagotovo pa nima nobena pred letošnjo generacijo številke 28. Ne, tako rej. Hvala vsem, ki ste skozi vsa ta leta skrbeli za to, da je šlo čez politično akademijo Jožeta Pučnika na stotine slušateljev, ne, ki ste to akademijo uspešno opravili. Med slušatelji, med diplomanti so danes evropski poslanci in poslanke, bivši ministri, poslanci državnega zbora, bivši poslanci, državni svetniki, skratka, to znanje, ki je specifično, ne, ki se ga ne da dobiti nikjer drugje, je velikanska dodana vrednost Akademije dr. Jožeta Pučnika in to dokazana dodana vrednost. Dovolite mi, da nekaj rečem tudi o veselju, ne, ob izboru letošnjega Pučnikovega nagrajenca, žal že pokojnega profesorja Justina Stanovnika. On je eden od tistih Slovencev moderne dobe, ki je zagotovo na mnoge izmed nas, name zagotovo, ne, vplival v tem smislu, da smo bili sposobni razumeti, zakaj se nekatere stvari danes ali pa v tem času po osamosvojitvi dogajajo tako, kot so se dogajale in kot se dogajajo. Zdaj, ker eno je poznati stvari, vedeti zanjo, drugo pa razumeti to. Ne, ker marsikaj smo vedeli, nismo pa razumeli. Ne, nismo razumeli, kako je prišlo do tega in če tega ne razumeš, ti nobeno znanje ne pomaga k pravim odločitvam. Torej, ime profesorja Justina Stanovnika je na nek način simbolično za akademijo, tudi za inštitut, ne, ker pri obeh institucijah gre ravno za to, da razumemo, zakaj se nekatere stvari dogajajo in da smo na to sposobni reagirati v skladu z našimi vrednotami in z našim programom. Matej Ogrin je zelo natančno opisal profil letošnjega nagrajenca. Jaz se spomnim tudi razprav, pri nekaterih sem bil zraven, med njim in dr. Jožetom Pučnikom v času, ko je dr. Jože Pučnik vodil komisijo za preiskovanje povojnih pobojev v slovenskem parlamentu, ko je prvič ta tema na nek način prišla na dnevni red organov slovenskega parlamenta po osamosvojitvi na ta način, da se je skušalo resnico odkrivati, ne pa zamegljevati. Ne, tudi prej se o tem razpravljalo, ampak se je v glavnem resnica zamegljevala. Nekoč mi je dr. Jože Pučnik dejal, da je po nekaj poglobljenih pogovorih z profesorjem Justinom Stanovnikom šele razumel nekatere stvari, ki so se dogajale in tudi zakaj so se zgodile. Ko smo brali spise, zapise, rekel, briljantne uvodnike profesora Justina Stanovnika,
je pred nami ostajal nek čas, ne, takšen, kot je bil. Ne, ne takšen, kot se je prikazoval skozi propagando. In ne glede na to, da je bil on briljanten filozof, ne, briljanten modrec, ne, modernega časa, je skozi jasnost njegove besede ta čas, ki ga je opisoval, bil razumljiv. Bil razumljiv in opisan tako natančno, da se ni dalo ničesar dodati. Ne. Razumljiv je bil kljub temu, da je profesor Stanovnik v mnogih svojih spisih in prispevkih pravzaprav razglabljal o tem, kako razumeti nek čas, ki je izven razuma. Neka dejanja, ki so izven razuma. Ne. Kako razumeti takšno strašno načrtno povzročeno poškodovanost slovenskega naroda in slovenske zavesti. Ne. On se je v večini spisov v tem času spraševal, kako je možno, ne, da se je to zgodilo, kako je možno, da je nekdo to storil, kako je možno, da je človek v nekem trenutku česa takšnega zmožen. Ne. Kakšni ljudje so to lahko storili? Ne. On pol tam odgovarja, da je težko najti boljši opis od tega, kakršnega so dali sami zase. Ne. Ko so se imenovali ljudje posebnega kova. Torej, če želimo razumeti nek čas, ki je trajno zaznamoval, ne, slovensko bližnjo preteklost, sedanjost in se bojim tudi prihodnost, ker pač nekaterih korakov, ki so nujno potrebni do sprave, v tem času nismo bili sposobni doseči in profesor Stanovnik je vedno poudarjal, prvi korak do sprave je resnica. Ne, če ti ne priznaš resnice, če ne priznaš stvari takšne, kot so se dogajale, zdaj kako se boš spravil. Vse imaš lahko pol tudi različne poglede in ne, razprave o motivih in tako naprej, sem najprej moš priznati resnico. Ne. Ne sme se delati, da tega ni, ne sme se delati, da ni Hude jame, ne sme se delati, da ni Kočevskega roga, ne sme se delati, da ni, ne, strašnih dogodkov, ki so zaznamovali in poškodovali slovenski narodni značaj. Poleg tega pa je, skratka, tisti, ki želi razumeti ta čas, res vabljen k branju njegovih prispevkov, ne, bodo aktualni, ne, ne, kot se temu reče, vse dokler pač Slovenci ne bomo sposobni doseči sprave, nekaj, ne, za kar se trudi inštitut za narodno spravo in ne, tukaj je inštitut in vsi mi smo še vedno pri prvem koraku, to je pač spoznavanje resnice. Ampak profesor Justin Stanovnik je aktualen tudi glede časa, ki je pred nami. Tisti, ki je nekoliko več bral njegove spise, je lahko danes lažje odgovarja na eno od ključnih dilem, ki se odpira pred Evropo in pred Evropejci. Neka dilema, ki se je pojavila na dnevnem redu ali pa v ozadju različnih političnih razprav, tudi zdaj, ko bomo šli ponovno na evropske volitve, po tej veliki migrantski krizi leta 2015. Ne, takrat so se začelo postavljati vprašanja, zaradi tega, ker se je pač različno reagiralo na ta izziv, o identiteti Evrope. Ne, o tem, kaj smo Evropejci. Začelo so se odpirati neko vprašanje, za katero so generacije verjele, da pač so odgovorjena, ne, da niso več odprta, da to ni več pomembno.
pa se je zdaj izkazalo, da so še kako pomembna. Ko je v nekem sestavku profesor Justin Stanovnik pisal o identiteti Slovencev, je na začetku napisal nekaj, kar je pač temelj vsakega razmišljanja in iskanja odgovorov na to vprašanje v vsakem posamičnem primeru. Zapisal je, identiteta je to, da veš, kaj si in da to tudi hočeš biti. In danes se kot Evropejci, marsikdaj, sprašujemo, ali je jasno, ali vemo, kaj smo, vemo, kaj je evropska civilizacija, vemo, kaj so vrednote te civilizacije. Ok, in če vemo, ali si to želimo tudi biti, ali želimo to nadaljevati, ali je vseeno. Ne? Ali je vseeno, ali je Evropa multikulturna, v tem smislu, da se mešajo različne, tudi zelo različne civilizacije, zdaj, kakšna prihodnost nas čaka, ali je Evropa tudi Evropa vrednot, ali je zgolj to nek skupni trg, kjer ni carin, pa lahko prosto trgujemo, pa še to je včasih pod vprašanjem. Torej, odgovore, ki jih je pri svojem razmišljanju o vprašanju identitete ponujal profesor Justin Stanovnik, si danes velja prebrati, rekel, ne zgolj v citatih, ampak v smislu celotnih sestavkov in celotnih spisov, ker so izjemno aktualni. Ne? Izjemno so aktualni za Slovence v tem času, pa tudi mnogo širše. Torej, še enkrat hvala vsem, ki ste profesorja Stanovnika predlagali za to nagrado. Hvala vodstvu inštituta, ki se je odločilo, da ga letos izpostavi. Žal smo se pred kratkim od njega poslovili. Ko sem ga nazadnje obiskal poleti lani, človek pri tej častitljivi starosti, je bil še vedno na trenutke tako luciden, da sem se spraševal, kakšna škoda, da več od tega, kar je on tudi v različnih pogovorih izražen in tako naprej, dejansko ni zabeleženo, posneto, prelito na papir. Tudi velika škoda, moram reči, zaradi tega, ker je bil profesor Stanovnik zelo natančen. Zelo natančen. Ni zapisal stavka, dokler beseda ni stala. In ko je govoril o prej omenjenem problemu, ki ga je tukaj opisal Matija, o poškodovanosti slovenskega nacionalnega tkiva, je zapisal tudi, da so poškodovali tudi besedo. Da se skuša besedam, ki so stoletja, tisočletja pomenile nekaj, da se skuša dati natančno nasproten pomen. Ko je bila demokracija najbolj protiljudska, se je imenovala ljudska demokracija, recimo, in lahko naštejemo polno teh obratov, ki jih je on sijajno analiziral in tudi zapisal, da prva pot k temu, da pridemo do resnice, je to, da vemo, kakšna beseda pomeni. Na začetku je bila beseda in če beseda ni jasna, potem se lahko pogovarjamo, se lahko slišimo, ampak se ne razumemo. Tako da profesor Justin Stanovnik je z svojim opusom izjemno prispeval tudi k ohranitvi slovenske besede. K ohranitvi resničnosti slovenske besede. K temu, da se je marsikaj
zaradi jasnosti jezika, ki ga je uporabljal, utrgalo ali pa iztrgalo pozabi, ne, in ohranilo v našem nacionalnem spominu. Tako da, zdaj mogoče bi, s tem zaključujem, v prihodnjih generacijah Akademije dr. Jožeta Pučnika nekaj teh ključnih prispevkov, ne, profesora Justina Stanovnika k jasnosti, k razumevanju tega, kar se danes dogaja, in k ohranitvi resnice o tem, kar se nekoč dogajalo, vključili v program. Vidim kar nekaj potencialnih poznavalcev, ne, njegovega dela, in bilo zelo velika škoda, da to stane samo v spisih, na razpolaga tistim, samo tistim, ki kopljajo in potem najdejo, ne, da je širšemu spektru in rekel, množicam pa več ali manj nedosegljivo. Dovolite mi ob koncu, da še poudarim nekaj, kar se mi zdi zelo pomembno in kar je posredno prišlo do izraza tudi tekom tega današnjega simpozija. Videli smo ta prispevek z video prispevek z nekaj temi video segmenti nastopov dr. Jožeta Pučnika. Ne, tega gradiva je še ogromno, ne, in se odkriva in ohranja, in verjamem, da bomo v prihodnjih srečanjih še marsikaj si lahko ogledali in pogledali in ugotovili, ne, kako na ravni časa, razumevanje časa je bil dr. Jože Pučnik v tistem času. No, ampak zdaj, ko gledamo te prispevke in ko na koncu vidimo tudi ta slavnostni dogodek iz Evropskega parlamenta v lanskem letu, ko je bila konferenčna dvorana poimenovana po dr. Jožetu Pučniku, ne, pomislimo tudi na tisto njegovo izjavo, ki je dal intervjuju, mislim, da z gospodom Jožetom Možino, nekaj so vse počeli z njim, ne, krati so mu poučitali, da je revanšist, ne. Njega so mučili, njega so zasmehovali, ne, hkrati so pa še njemu učitelj, da to dela, kar so sami delali. Ne. Čekaj, potem seveda dr. Jože Pučnik ni bil revanšist. Ne. Ampak se je skušalo ubiti ne samo njegov spomin, skušalo se ga je tako ponižati, ne, da so ga tik pred prvim krogom volitev leta 90, tako imenovani prenovitelji, rehabilitirali, ker so ga izključili, ne? Če se spomnite. Ne? On je to vse prestal. Prestal je tudi brez pripomb tisti rezultat na volitvah, kjer se je, po mojem mnenju, na veliko golfalo, o čemer sem prej govoril. Ne? Potem so ga skušali pahniti totalno v pozabo. Še dodatna zamera je nastala zaradi poročila njegove preiskovalne komisije. Ne? In takrat je bil ponovno deležen mnogih napadov, zaradi katerih je praktično še drugi svojem življenju odšel v prostovoljno, tokrat prostovoljno izgnanstvo. Ne? Se spomnim mojega zadnjega pogovora z njim pred smrtjo, ker je bil precej pesimističen glede tega, ne, kako bo spomin na to, kar se je dogajalo, ohranjen. Ne. Rekel mi je celo, pa poglej se, v bistvu, ne, zdaj se moram že jaz časih vprašati, ali se je res dogajalo tisto, ne, kar smo vsi doživeli, ker tako lažejo. Ne. Laž prevladuje. Ampak zdaj po 15 letih, 16 letih od dobrih 16 letih od tistega pogovora, vidimo, da ni tako. Ne.
Zdaj, kjerkoli po tej zgodovini malo pokopleš, ne, naletiš na resnico in na dr. Jožeta Pučnika. Ne. Ne da se to izničiti. Ne. Samo malo se treba potruditi, pa to pride na dan. Danes imamo največje slovensko letališče poimenovano po njem. Imamo trg v Lenartu, mislim, da šolo tukaj, ceste v Grosuplem in še marsikaj. Ja. In ne, v Evropskem parlamentu razpravno konferenčno dvorano, poimenovano po edinemu Slovencu, po katerem je kakšna dvorana poimenovana, in to je dr. Jože Pučnik. Ne, in sicer so skušali tudi to malo ovirati in predstavljati in tako dalje, ampak na koncu ni bilo nobenega resnega argumenta, ne, proti temu. In kljub vsem tem poskusom, ne, zdaj, če tehtamo rekel, zgodovinski odtis tistega, ki je zmagal, ne, po mojem mnenju, na precej čuden način, na tistih volitvah leta 90 za predsednika predsedstva in dr. Jožeta Pučnika, vidimo na eni strani silne napore, da se iz tistega zmagovalca v narekovajih naredi nekaj druzga, kot je bil. Ne. Čeprav so arhivi polni izjav o tem, kako samostojna Slovenija ni njegova intimna opcija. Ne. Polni. Ne. In so silni napori vlagani, da je bilo to prikazano kot nekaj drugega, kot je bilo. Ne. Ampak ko zmanjka te energije, tega denarja, ki ta gre iz vaših žepov, ne. Za to, potem to naenkrat uplahne. In nobene resne energije zadaj, ker se skuša vzdrževati laž. Pri dr. Jožetu Pučniku je pa obratno. Ne. Se je pa skušalo z lažjo, ne, z narekovajih smetmi in odpadki, zakriti njegov spomin, njegov prispevek, ne, ampak kjerkoli pobrskate, pač resnica pride na dan in zato ni treba nobenih silnih energij in tako naprej, ker pač resnica deluje tudi sama po sebi. In tudi z aktivnostjo inštitucij, kot je inštitut dr. Jožeta Pučnika, z podelitvami, kot so te letne nagrade, z delom akademije in tako naprej, pač ta resnica ostaja in živi. In čez 50 let, mislim, da bo popolnoma jasno, ne bo nobenih dilem več, ne bo nobene energije več, nobenih proračunskih sredstev za vzdrževanje laži, ne, resnico pa živela. Ne zmaga resnica vedno sama po sebi. Ne. Poznamo iz zgodovine tudi, rekel, obratne razplete, je pa neizpodbitno dejstvo, da zato, da resnica živi, ne, potrebujete bistveno manj energije, kot zato, da se vzdržuje laž. Ne, in resnica je trajna, laž pa pač ni. In v to smer se trudimo tudi preko vseh teh programov, ki so neka dodana vrednost k nekemu običajnemu rutinskemu delu stranke, kot je pač politična stranka, ki mora iti na volitve, mora voditi kampanje, mora delati ogromno stvari, ne, zato da se obdrži in napreduje v političnem prostoru. Ampak brez te podlage, brez tega, kar nudi akademija, inštitut in še mnoge druge aktivnosti, ni korenin, ne, in iz stranke nastane lista, ki danes je, jutri je pa več ni. Ne. Torej, hvala vsem, ki prispevate k temu, da ta dodana vrednost obstaja, da jo ustvarjamo, in hvala za to, da ste me danes poslušali že drugič. Hvala.
Hvala gospodu Janši za te zaključne besede. Hvala vsem udeležencem današnjega simpozija in akademije. V imenu organizatorjev se prav vsem lepo zahvaljujem. Seveda pa ste vabljeni k simbolični pogostitvi ob zaključku simpozija, druženju, razmisleku o prihodnosti Slovenije in Evrope. Hkrati ste vabljeni tudi v predprostoru k nakupu knjig. Obe knjigi, o katerih smo danes govorili, sta nedvomno vredni branja in to temeljitega. Hvala, torej lep dan vam želim še naprej in srečno Slovenija.